Spoštovani prisotni, dobrodošli v dvorani Državnega sveta, domu civilne družbe, kjer odpiramo teme, ki so aktualne za Slovenijo. Seje na to vrsten program potekajo zelo pogosto. Včeraj smo imeli enako problemsko konferenco tukaj, ki se je nanašala na Slovenijo, ki ne ostane proizvodna država in veliki meri se je obravnaval problem strojnikov, njihovih potencijalov v Cimosu in Litostroju. Danes ste prišli na program z izredno aktualno temo, ki je naslovljena trajnostni razvoj in zaščita priobalnega pasu. Prav je, da prisluhnemo strokovnim organizacijam, civilnim družbam in zainteresirani javnosti, zato je naš predsednik odobril program tudi na to temo. Predsedujemo sam kot državni svetnik profesor dr. Anton Gosar iz Univerze na Primorskem in sopredsednica gospa dr. Duša Krnjelumek, tudi Krajanka. Hvala lepa. Program se bo odvijal, kot ste dobili tukaj, z, bi rekel, možnostjo, da akademika profesor Pirjevca ne bo, pa bo potem nastopila z njegovim referatom gospa Tatjana Lesjak Klun. Potem lahko tudi prečitamo, da predsednik SAZU, akademik Jože Trontl, pozdravlja delo na tej pomembni temi, enako predsednik sveta za zdravje pri ministrstvu za zdravje profesor dr. Marjeta Zorc. Tako da popotnica je dobra. Prosim pa spoštovanega predsednika državnega sveta, magister Blaža Kavčiča, da nam da uvodne besede. Spoštovani kolega dr. Golob, opravičujem se za nekaj minutni kasnejši prihod. Imeli smo in še imamo obisk francoskih senatorjev, ki so pokazali tako visoko stopnjo zanimanja za koncept našega delovanja, da se je razgovor malo podaljšal in smo se pač morali dogovoriti še za to, kako bomo tesneje sodelovali v prihodnje. Vsekakor vas, spoštovane udeleženke, udeleženci današnjega posveta, predstavniki civilne iniciative, strokovne javnosti, lokalnih oblasti, poslanci, državni svetniki, gospe in gospodje, prav prisrčno pozdravljam. Izrekam vam dobrodošlico v dvorani Državnega sveta Republike Slovenije. S tem današnjim posvetom nadaljujemo, pa tudi bogatimo, tradicijo srečevanja interesov civilne družbe, strokovne javnosti, lokalnih interesov tu v Državnem svetu. Letno je takšnih podobnih srečanj več kot 50, s tem pa nastaja kakovostna vsebinska podlaga za sprejemanje boljših zakonov. Danes bo govora o izjemno občutljivi problematiki priobalnega pasu. Občutljivi predvsem zato, ker je slovenska obala zelo majhna in se na dolžini 46 km krešajo zelo različni interesi. Obenem je morje za vse prebivalce Slovenije pomembna vrednota, naravni vir in naravno bogatstvo. Zaradi tega simbolnega, globoko čustvenega odnosa do naše obale je prav, da z vizijo razvoja priobalnega pasu seznanjamo in vključujemo tudi širšo javnost. Pobudi za današnji javni posvet na nacionalnem nivoju smo odprli pot preprosto zaradi že večkrat izražene zahteve Državnega sveta, da mora gospodarjenje s prostorom izhajati iz širšega javnega interesa. Nismo je razumeli kot željo, da bi poskušali uveljavljati posvete v Državnem svetu kot mesto potrjevanja ali kritiziranja posameznih občinskih prostorskih aktov. So nam pa vsem skupaj lahko posamezne konkretne življenjske prostorske dileme osnova za zauzemanje strokovnih in tudi vrednotnih stališč na nacionalni ravni.
Tudi na ravni Evropske unije opažamo dileme ali pa vsaj več pomenske formulacije iz tega področja. Eno smo lahko zaznali ob nedavnem vetu državnega sveta na novelo zakona o kmetijskih zemljiščih. Pojavilo se je navajanje stališča OECD, da morajo naravni viri dobiti svojo ceno in vrednost. Morda lahko tako opredelitev površinsko zveni privlačno, v resnici pa je grozljiva. Spomenik taki doktrini so desetine zapuščenih golfišč v Španiji, kjer so iz preobilice podivjanega kapitala gradili popolnoma netrajnostna mesta in golfišča na področjih, kjer vode primankuje. Ustrajati moramo na temeljni opredelitvi, da so naravni viri dobrina, s katero moramo gospodariti predvsem v javnem interesu. Ne sme biti kupna moč temeljni kriterij, kajti kupna moč je v današnjem globaliziranem svetu zelo brutalno razporejena in ne upošteva kriterija kakovosti življenja državljanov kot vodilni kriterij in usmeritev delovanja. Obala ponuja izjemne razvojne možnosti od naselitvenih, proizvodnih, prometnih do rekreativno-turističnih. Posegi v priobalni prostor so zato še toliko bolj občutljivi, saj lahko vodijo konflikte velikih razsežnosti med interesom kapitala, nosilci javne oblasti, prebivalci lokalnih skupnosti in drugimi legitimnimi deležniki. Kljub krizi in vsesplošnemu pomankanju investicijskih spodbud pa na morebitne prostorske posege ne bi smela padati senca dvoma, da so podrejeni finančnim interesom in špekulacijam. Ko govorimo o prostoru, moramo imeti vselej pred očmi, da vsakršen poseg v prostor zahteva temeljit predhoden razmislek o vseh možnih okoljskih, gospodarskih, socialnih ali drugih kompleksnih posledicah. Te posledice seveda se lahko kažejo na kratek rok, lahko pa so take, ki se pokažejo šele na dolgi rok. V državnem svetu vse skozi poudarjamo, da so občinski prostorski načrti temeljni razvojni dokumenti, od katerih je odvisen gospodarski in trajnostni razvoj občin. Z vidika zagotavljanja avtonomije lokalne samouprave in izvajanja izvirnih nalog občin bi po mnenju naše Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj moral sistem prostorskega urejanja temeljiti še na večji vlogi občin, ki pa bi morale zato prevzeti tudi še višjo raven odgovornosti. Ko gre za celotni priobalni pas in razvojna vprašanja tega območja, lahko ponovno ugotovimo tisto, kar smo v državnem svetu ugotavljali že, ko smo obravnavali problematiko zaščite Krasa pred pozidavo, in sicer, da v Sloveniji vse skozi čutimo posledice umankanja drugega nivoja lokalne samouprave. Primorska regija ali pokrajina bi strokovno in interesno zagotovo veliko bolj celovito zaobjela razvojne in urbanistične specifike in potrebe tega edinstvenega dela naše države. Spoštovani, izjemno pomembno je, da razumemo zakonitosti trajnostnega upravljanja ekonomskih, naravnih, kulturnih in prostorskih virov, ki v končni fazi usodno določajo kakovost življenja prebivalcev in uporabnikov prostora. Želim, da bi današnji posvet doprinesel k kakovostni izmenjavi mnenj, raznolike strokovne in zainteresirane javnosti, v razpravi pa tudi politike in civilne družbe, ter v končni instanci prispeval k krepitvi gostote zavesti o najpomembnejših vrednotnih in strokovnih kriterijih, ki morajo biti temelj gospodarjenja s prostorom na lokalni, pokrajinski in na nacionalni ravni. Hvala. Hvala predsedniku državnega sveta. Prosim pa za uvodne besede gospo Tatjano Lesjak-Klun kot
pobudnico tega posveta. Izvolite. Spoštovani gospod predsednik, magister Blaž Kavčič, spoštovana strokovna javnost, spoštovana zainteresirana javnost. V imenu civilne inicijative za trajnostni razvoj, zaščito priobalnega pasu in naselbinske dediščine Portoroža bi se vam rada, gospod predsednik, zahvalila za razumevanje, podporo in posluh, ki ste ga izkazali ob tako pomembni problematiki današnjega časa, ki ne zadeva le enega samega kraja, je namreč vse slovenskega pomena. Z današnjim posvetom ste ponovno potrdili, da državni svet zauzeto odpira prostor argumentiranim pobudam civilne družbe in omogoča organizirano in dosledno izvajanje na velike odzivanje na velike, včasih pa tudi nekoliko manj izpostavljene družbene probleme. V tej parlamentarni hiši je bila izrečena misel, da je prizadevanje za okolje in naravo hkrati tudi prizadevanje za večjo demokracijo. Tam, kjer odpovedo minimalni regulatorni mehanizmi, se nehajo tudi družbeni procesi. Državna in lokalna politika bi se torej pod vplivom javnosti morali usmerjati v reševanje problemov v sozvočju z okoljem, ob ohranjanju naravne in kulturne dediščine, zavedajoč se, da je tudi zunaj politike velik potencial strokovnjakov, ki se lahko organizira in postane s svojim vsebinskim delovanjem primeren partner na poti ustreznejšega razvoja. Pozdravljam današnji posvet, na katerem bomo spregovorili z jezikom stroke, ob koristni izmenjavi mnenj ter z vso zavzetostjo za varstvo priobalnega pasu, predno bodo storjeni nepovratni nadaljnji koraki. Civilna iniciativa se zavzema, da bi splošni interes za javno dobro in skrb za državljane postavljali pred sebične, odtujene, špekulativne naložbe in pred drzne interese kapitala in samozadostno lokalno politiko. Duhovno izvotljenih razmer, plehkih potrošniških odnosov in kulturniške razpuščenosti, v kateri živimo, se občutene besede pesnika o lepoti kraja in trenutka le težko in stežka dotaknejo. Citiram. Veter mi zible srce, zible ga sončni val, sanje z galebi vzlete, mirta temni obal. Konec citata. Lesketajoča sinina slovenske obale, za katero se zavzemamo, je navdihnila prenekatere najodličnejše verze velikega lirika Ceneta Vipotnika, prav tako, kot je do zadnjega trenutka pesnika Luči, Toneta Pavčka spremljal, kot sam pravi, slani duh zgodovine, zemlje in morja. Hvala lepa. Po tako lepih besedah voda se kar tako težko oglasim s tehničnimi detajli, ki vam jih moram povedati. Po vaših referatih, ki naj ne bodo predolgi, ima vsak možnost, ki je prisoten, se javiti in po vrstnem redu prihajanja prijavnic bo lahko tudi nastopil s svojimi pobudami, predlogi na tem mestu. Druga informacija, naš celoten program se snema, tukaj je Skledar TV, ki ga lahko vedno na internetu prižgete, če imate doma flash player na svojih računalnikih. Sicer je pa to tudi na spletnem programu državnega sveta. Tako da vse to je dokumentirano in bo prikazano. V nadaljevanju pa prosim, profesor dr. Lučko Bogataj,
da s prispevkom o trajnostnem razvoju, ki zahteva trajnostni turizem, ali pa obratno, nastopite s svojim predavanjem. Hvala za besedo. Najprej bi se tudi zahvalila za tole povabilo. Jaz bi seveda priobalni pas kot nekdo, ki prihaja z Gorenjske, vedno vidim v luči turizma, pa verjetno tudi posegi v prostor grejo v tej smeri, tako da jaz nekako sem skušala osvetliti nekaj besed v tej zvezi, upam, da ne bom predolga, pa bom kar začela. Skratka, če se spomnimo zadnjo strategijo razvoja Slovenije, smo dobili ta 2005 in tukaj je bilo kar nekaj lepih idej in prioritet, no seveda v tej strategiji vidite sicer na zadnjem mestu, no pa vendar smo imeli peto razvojno prioriteto, potem smo imeli pa še reformni program, ker je pravzaprav tudi neka usmeritev naše države bila po letu 2005. No in leta 2010 v tej strategiji seveda je trajnost izginila nekako, žal, vendar pa smo imeli še vedno na čisto zadnjem mestu prilagoditve v, prometni in energetski infrastrukturi. Tako da je bilo omenjeno, no potem je 2011 prišla na vrsto, je prišel nacionalni reformni program, ki je usmeril Slovenijo, no tukaj pa je spet bilo omenjena okoljska politika kot pomembna zadeva, politika prostorskega načrtevanja, skratka točno o stvarih, o katerih govorimo. Potem pa je začela še prejšnja vlada delati neko pripravo, spet neke nove strategije, v kateri pa se je znova pojavil trajnostni razvoj, imenovan ustvarjalni trajnostni razvoj. Skratka, ne moramo reči, da nekako Slovenija ni o trajnostnem razvoju bila upeta, vsaj v besedah. No, seveda, ko pa gledamo zdaj navzven, ne, se pa seveda vse te velike besede nekako ne poznajo na našem razvoju. Tako da recimo tudi trenutno spoknimamo sveta za trajnostni razvoj, ki je bil ukinjen letos februarja, čeprav ni imel proračuna, tako da varčevanje očitno ni bil razlog za ukinitev. Zato se sprašujem, ali sploh Slovenci razumemo, kaj je trajnostni razvoj. Razumemo in čutimo, namreč imamo veliko praznih opisov, vsebinsko praznih, zato bi jaz še enkrat spomnila, kaj je trajnostni razvoj. Na dva pomembna koncepta. In sicer en koncept je potreba, ne naša zahteva, želja, hotenje, ampak potreba. Skratka, razvoj zadostuje našim potrebam, ne pa tistemu, kar hočemo. In seveda druga ideja, ki se mi zdi še bistveno bolj pomembna, pa premalo poudarjena, je ideja omejitev. Mi si ne moremo privoščiti vsega, kar bi želeli in kar bi si lahko privoščili, ker imamo okolje, ki ima omejeno nosilno sposobnost. Se pravi, trajnostni razvoj spoštujemo potrebe, ne zahtev, in spoštujemo idejo omejitev, ker okolje več ne prenese. Tega mislim, da se marsikdo, ki trajnostno piše v dokumente, ne zaveda. Tudi ta preplet, kaj trajnost pomeni, poznamo. Poznamo, da je to sozvočje družbe, okolja in gospodarstva, vendar zelo malokrat govorimo o treh besedah, ki so tukaj napisane. Recimo o besedi pravičnost. Mi želimo gospodarski razvoj za družbo, vendar v mejah pravičnosti. Ne samo, da bogati peščica, ostali pa ostajajo pravzaprav praznih rok. Ravno tako je gospodarstvo pomembno, ko gledamo okolje. Ne? Sposobnost preživetja, ne nazadnje okolja, je pomembna, da gospodarstvo ne prevzame preveč okolju. Tako da tudi to bi se dal o tem debatirati. Skratka, trajnostni razvoj vključuje pravičnost, o tem malokrat slišimo, odgovorna raba virov, tudi o tem malokrat slišimo, še manjkrat pa pravzaprav, da je bistvo trajnostnega razvoja politika, politični pristopi, ki priznavajo soodvisnosti. Se pravi, ne more zdaj sektor kmetijstva odločati o vodi, ne more turizem odločati o vodi, če vodo vzamemo kot primer, ampak v soodvisnosti. Mi pa ponavadi imamo resorje, ki jih zanima njihova agenda in se ne ozirajo ali morda s tem rušijo trajnost drugih resorjev. No, letos je vlada Republike Slovenije ravno kar pred dvema mesecema sprejela strategijo razvoja slovenskega turizma do leta 2016,
v kateri piše, citiram oziroma je kar vzeto z dokumenta, v letu 2016 bo turizem v Sloveniji temeljil na trajnostnem razvoju in bo uspešen in tako naprej. Skratka, trajnostni razvoj se zopet pojavi tudi v turizmu, vendar že ko mečkan dokument pogledamo, ne, vidimo zelo hitro, kaj so glavni cilji. Povečati nočitve, povečati število turistov, povečati. Skratka, nikjer ne vidimo nobene pravzaprav ideje, da je Slovenija tudi omejena, še posebej pa obala. Ne? Če bi recimo gore v Sloveniji lahko smatrali kot mnogo večjo, recimo gorski turizem. Tako da včasih se mi zdi, da določeni dokumenti že na isti strani vsebujejo pravzaprav nelogičnost in da se beseda trajno uporablja samo zato, ker je beseda, ki se dobro sliši in ki veliko obeta. No, kaj je trajnostni turizem? Zdaj pa še to poglejmo, ne? Seveda ima 4 stebre, od katerega jaz verjamem, da občine ali pa morda lastniki hotelov ali pa lastniki kapitala, če jih tako rečem, vidijo samo en steber, maksimizacija družbenih in gospodarskih koristi. Ja, lepo in prav, seveda je to cilj tudi, ampak moramo imeti načrtovanje kot steber trajnostnega razvoja, moramo zmanjšati vplive na kulturno dediščino in seveda zmanjšanje vplivov na naravo. Ne, to je moje področje, jaz pravzaprav se spoznam samo na tole, no, ampak glede na to, da sem tudi vodila svet za trajnostni razvoj, pa da že precej časa se s tem ukvarjam, seveda spoštujem tudi vse ostale. Ne? So, če gremo na management, ne? Temu se zavizuje Slovenija, to so dokumenti pravzaprav samo predstavljeni za danes. Skratka, eden od eksplicitnih temeljev trajnostnega razvoja je naprimer oblika in gradnja stavb in infrastrukture, ne? Kjer je treba upoštevati lokalne cone in lokalne zahteve, kjer je treba spoštovati okolico naravne in kulturne dediščine v oblikovanju, trajnostno gradnjo in recimo tudi posebej omenja se osebe z težavami v mobilnosti. Ne. Skratka, je pa tudi trajnostni management več kot samo recimo gradnja, dejansko je tudi, da poslujemo tako, da izboljšujemo stanje lokalnih ljudi, ne, prav, ne samo tistega, ki je trenutno recimo lastnik. Kulturna dediščina, spet zelo jasno definirano, turizem uporablja elemente lokalne obrti, lokalne arhitekture, lokalne kulturne dediščine v operacijah, dizajnu, ambijentu, dekoraciji, hrani in trgovinah. Skratka, tudi tukaj je, ne moramo karkoli umeščati v prostor in karkoli graditi. Seveda, turizem mora pa tudi varovati in ohranjati vse, kar imamo z področja kulture, zgodovine, arheologije in duhovno pomembnega imetja. Duhovno pomembno imetje ni definirano bolj podrobno, ampak jaz mislim, da je to zelo jasno, da ljudje v določenem okolju kaj cenijo, kaj imajo radi in tistega potem ne dajo in se za tisto borijo. No, potem imamo pa to, maksimiziranje gospodarskih koristi. Ampak gre za maksimiziranje koristi lokalne skupnosti, ne? Zdaj, ne nekoga, ki bo prišel iz tujine, kupil hotel in seveda skrbel za svoj dobiček, ampak gre pri trajnostnem turizmu za lokalno skupnost, ki profitira. Skratka, gre seveda za kupovanje storitev blaga lokalne trgovine, da zaposlitev lokalnega prebivalstva in seveda ne samo, da jih zaposliš kot najnižjo delovno silo, ampak seveda, da jih zaposliš v managementu, to se pravi na visokih položajih, zaposlovanje žensk in odločanje žensk. In seveda vse aktivnosti morajo biti načrtovane tako, da ko vodo, energijo trošimo, ne vzamemo neke sosednje skupnosti pod recimo nalepko turizma. To seveda, tukaj gre pravzaprav tudi pri maksimiziranju koristi za lokalne skupnosti za mnogo ožje zadeve, kot pa maksimiziranje dobička v splošnem. No in seveda zmanjšanje negativnih vplivov na naravo, ohranjanje virov, zmanjšanje onesnaženja in ohranjanje biodiverzitete, pri čemer spet najdemo seveda zelo veliko zahtev, če smo se opredelili za trajnostni turizem v Sloveniji in to smo se, ne? Motnje naravnih ekosistemov minimalne, podpiranje naravnih zavarovanih območij, da ne omenjamo onesnaževanje s hrupom, svetlobo in podobnim, ne? Seveda drugo je pa še kakovo zraka in podobno, seveda ne si slepit, da je v Portorožu naprimer dober zrak. Dober zrak je za samo zato, ker v Portorožu ni meteorološke postaje, ki bi merila kakovo zraka. V Kopru, ko so jo pa naredili pred 2 letoma, je pa seveda Koper
poletju, onesnažen z ozonom bolj kot Ljubljana. Seveda, zakaj jaz nekako menim, da turizem ni trajnosten, pa seveda še mogoče prej to pogledamo, ne? Če o turizmu govorimo, zakaj ljudje prihajajo v Slovenijo, to bi se mogli tudi vprašati. Ali pridajo nakupovati, ali je nakupovanje motiv, ali je recimo motiv igre na srečo, ali je motiv zabava, ne. Motivi so, tole so bile ankete sistematično narejene 10 let nazaj, naravne lepote, mir, počitek, podnebje in cene šele na recimo četrtem mestu. To so nekoliko starejše rezultati, skratka, ne nakupovanje, ne briko te aktivnosti, ampak predvsem narava, ki ne bo čim bolj neokrnjena. No, lani je bila pa objavljena tale raziskava, ki je pa še bolj natančno iz leta 2011, 2012, moram priznati, da turistična organizacija, jo ne kritiziram, dela tudi dobre stvari, ne, čeprav včasih zelo, tako bi rekla, naivno razume trajnostni razvoj. Skratka, glavni motivi, zakaj ljudje prihajajo v Slovenijo, je neonesnaženo, neokrnjeno okolje. Zato, ker je možnost izbire okolju prijaznega turističnega obrata, zaradi ponudbe lokalne hrane in podobno. Ne, skratka, popolnoma identični motivi, ki bi jih morali turistu ponujati. To spravo, turist ne pride zaradi tega, da bo isto infrastrukturo najdel, ki jo ima že doma. Po moje, ne, to pomeni nekaj, kar je slovensko. Vse obale je malo in jo pravzaprav ne smemo spremeniti v tako, kot jo je turist navajen že doma. No, zakaj menim, da nimamo posebnega posluha za trajnostni turizem? Namreč, če gledamo tisto okoljsko komponento, se danes trajnostni turizem da dobiti tudi uradno potrdilo zanj. Temu se reče ekocertificiran turizem in Evropska unija seveda spodbuja in tudi v svojih direktivah, da seveda morajo imeti tisti, ki se imajo za trajnostne, tudi potrdilo za to, licenco. Če pogledamo, kako licence v turizmu rastejo, vidimo, da rastejo eksponentno, tole nimam čist novih, najnovejših podatkov, ker bi bili še mnogo višji. Skratka, recimo Eko Marjetica kot priporočen znak strani Evropske komisije, da jo dobiš, moraš izpolnjevati 90 kriterijev trajnosti, je seveda strmo narašča, tako pri različnih hotelih, tudi v kempingih, po celi Evropi. No, ni pa to edini znak. Poglejte, je še tisoče, skor bi rekla, drugih znakov, ki jih lahko pridobiš. Tako da, če ti slučajen Marjetica ni pogodil, se pa lahko seveda. In turisti iščejo. Turisti Velika Britanija že išče hotele, ki imajo ta certifikat. Gre za različne kriterije trajnosti, kako uporabljam energijo, kako uporabljam vodo, kakšne kemikalije rabim, kaj delam z odpadki in kakšen imam management. Ali je management trajnosten, če spomenemo, ima lokalna skupnost korist, so ženske zaposlene in podobne stvari. Ne? No, Slovenija je, Slovenska turistična organizacija se je zelo potrudila, da je naredila pravzaprav prav vodič, priročnik, kako naj bo to. Skratka, ta knjiga je na voljo že nekaj časa, nekaj let, zdaj pa tudi v knjižni obliki, da ne bi recimo turistični delavci imeli težav, kaj zdaj tole pomeni. Tako da knjigo imamo že več let. No, konkretno recimo, da ne bi samo govorila o Marjeticah, kaj pomeni imeti eko znak, to pomeni, če imam recimo hotele s 3 zvezdicami, na mesto 83 kilovatnih ur na nočitev porabim 34, to so številke predpisane. Namreč, da mi turist na eno noč porabi 424 litrov vode, jo porabi samo 210 in namreč, da 2 kile odpadkov na nočitev sproduciramo, moramo sproducirati manj. Da to dosežem, seveda moram imeti posebno tim, moram imeti pravila in moram se spoštovati zadeve. No, ko pa pogledamo zdaj slovenski turizem, ugotovimo, da imamo samo 3 ekomarjetice. Terme Snovik, Termana Laško in eno turistično kmetijo. Imamo še hotel Bohin, ki pa nima tega certifikata, ker se je odločil za nekega drugega, Green Globe certifikat, ki je malo drugačen. Niti ena dejavnost na obali nima certifikata. To meni pove dovolj, ker seveda je za ta certifikat treba se potruditi. Tako da govoriti o trajnosti, certifikata pa nimaš, so seveda pobožne želje, plani, ampak planiramo že 10 let, to trajnost pa se še nič ne pozna, to me skrbi. Takih hotelov pri nas ni, ne? To ni nič posebnega, ne? Ampak imamo recimo
sončne celice, vemo, koliko ogromno je v sonca na morju. Ne? Imamo zelenje, imamo seveda tudi tip arhitekture, ki ni ne vem kako mogoče modern, ampak funkcionalen. Tako da jaz bi rekla, dejmo si kdaj, ko govorimo o trajnostnem turizmu, prebrati različne publikacije, no tukaj je ta zelenjevid, ki sem jo prej kazala, ta priročnik za hotele in jaz bi s tem tudi končala. Seveda, da če je danes posvet trajnostni razvoj naše obale, je mislim, da tisto, kar po trajnost moramo razumeti, omejitve. Nimamo okoljskih zmožnosti, da imamo vse. Da imamo masovni turizem, verjetno v Sloveniji ne bo. Nič ne govorimo o Luki Koper danes, sej prav, da ne. Ampak, a bomo imeli še več ladij, ki bojo plule, ker slej, ko prej bo prišlo tudi pri nas do kakšne nesreče, pa lahko rečemo adio turizmu, ne? Koliko velikih gradbenih posegov v prostor si lahko določimo, koliko zmanjševanja avtohtonih vegetacij, koliko novih golf igrišč. Kaj bo z vodo letošnje poletje, mislim, če je kdaj dalo sporočilo podnebje in spremembe, kaj bo z vodo je to dalo letos. Seveda je pa tudi ideje, ki se pojavljajo v zvezi s turizmem, to je moja zadnja misel, ki pa meni osebno tudi niso všečne. Skratka, nočemo mas turizma, imeli bomo pa zeleno butičnost. Spravo, samo turizem za izredno bogate, ki bojo prišli in si bojo vse privoščili. Ne? Zelena butičnost se meni tudi ne zdi trajnostni razvoj turizma, čeprav verjetno v ekonomskem smislu več denarja prinese pa okolju manj škodi. Ni pa trajnostna, ker ne upošteva tudi princip pravičnosti. Tako da jaz bi s tem končala, ker mislim, da bolj konkretno ne bojo pa nazdaljni govorci problem osvetlili. Hvala za pozornost. Hvala lepa, profesor Zlatajeva. Pozorili ste nas, da je nekdaj neskončno velika zemlja postala končno majhna in določila človeštvu razvoj v zaprtem sistemu. To je vprašanje za filozofe. Kako najdeti novo paradigmo za jutrišnji dan? In je enak paradoks, kot ste ga vi navedla, na relaciji potreba omejitve. Zemlja je končno majhna nastala in kamor drugam ne moramo jeti. Hvala lepa. Izvolite posredovati prispevk gospoda Pirjevca. Akademik Jože Pirjevec je s temle prispevkom želel biti prisoten, ampak v tem primeru ga bomo pač prebrali. Zgodovinska odgovornost Slovencev do morja in obale. Slovenci smo bili skozi stoletja gospodari Tržaškega zaliva. Kriški ribiči so ob njem ustvarili samostojno pomorsko kulturo, ki se je izražala v specifičnem načinu življenja in celo ribolova. Zaradi neprijaznih političnih razmer, ki jih je povzročil ob koncu prve svetovne vojne razpad Habsburške monarhije, je bila ta dediščina tudi uničena. Fašistična Italija je nameravala celo izbrisati slovensko prisotnost na Jadranu, nas asimilirati in preprečiti dostop do morja. Zahvaljujoč se tigrovskemu uporu, ki se je nadaljeval med drugo svetovno vojno v osvobodilni fronti, smo Slovenci te naklepe izničili. Zaradi mednarodnih pritiskov in pogojevanj po zmagi sicer nismo dobili dostopa do Jadrana tam, kjer bi bilo naravno, namreč med Trstom in Devinom, pač pa ob Istrski obali od Koprskega do Piranskega zaliva. Na tem področju je v mestih prevladovalo italijansko prebivalstvo, ki se je zaradi spremenjenih politično-gospodarskih razmer v veliki večini izselilo, čeprav je na obali še vedno prisotna italijanska manjšina, kateri smo dolžni spoštovanje. V kolikšni meri je pravično, da ima slovenski narod dostop do morja, se je izkazalo z uveljavitvijo Luke Koper in s siceršnjim gospodarskim razvojem tega dela Primorske. Pri tem pa se pojavlja vprašanje, ali smo bili vedno dovolj občutljivi do dragocenega urbanega vira in tkiva, ki smo ga vključili v naše meje in ki ga zaznamuje stoletna beneška in habsburška
arhitekturna tradicija. Kdor pozna Koper, Izolo, Piran in Portorož, ve, da smo posebno v zadnjih letih v tem smislu storili mrsikaj pozitivnega, saj smo ohranili in restaurirali starodavna mestna jedra in jih turistično vrednotili. Včasih pa posegi vanje niso bili dovolj obzirni, dovolj premišljeni, kar pomeni, da je prišlo do gradenj, ki niso v harmoniji z lepoto tega čudovitega jadranskega prostora. V tem smislu je verjetno še najbolj trpel Portorož. Počitniški biser naše obale, ki je postal žrtev turističnega buma, zaradi katerega je izgubil svoj prvotni aristokratski videz. Jasno je, da v tej smeri ne smemo nadaljevati, če nočemo še dodatno iznakaziti njegove podobe. Pridružujem se torej pobudi občanov, ki zahtevajo od občinske uprave temeljit premislek glede smotrnosti projekta o preureditvi Portoroža in njegove obremenitve z novimi zgradbami, ki bi še dodatno poslabšale že napravljeno škodo. Dr. Mitja Bricelj, pomen celovitega upravljanja z obalo. Ja, najlepša hvala za besedo, spoštovani predsedujoči in pa vsi sodelujoči. Moj namen današnjega prispevka je pravzaprav osvetliti pomen celovitega upravljanja z obalo preko opravljenih dejavnosti, za katere pa po mojem, bi rekel, občutku zaradi aktivnega delovanja na tem področju, pravzaprav ocenjujem, da pravzaprav vemo pravzaprav bore malo, kaj je bilo pravzaprav postorjeno pa upravljeno, še manj pa, da bi znali opravljeno uporabljati za ta namen. Vsled tega se res iskreno zahvaljujem organizatorju tega posveta, da je omogočil v tem spoštovanem zboru obravnavo te pomembne vsebine, zato, kot so povedali že moji predhodniki, je seveda visok čas, da začnemo uporabljati tisto kot suverena država z obalo in morjem, moramo upravljati času primerno v javno korist oziroma za kakovostne rešitve življenja ob skupnem morju. Zato imamo vso podlago in zato mi dovolite, da se sprehodim čez nekaj vsebin, skozi katere vas bom spomnil, kaj to je. Vsebina, ki jo bom predstavil v nekaj, bom rekel, slikicah, je namenjena samo temu, da se vsi zavemo, kar je samo po sebi jasno, pa vendar, ko gre za res, ni pravzaprav jasno, da je Slovenija obalna država, da je to opredeljeno in uporabno v pravnem redu Republike Slovenije in prav tako Evropske unije, kjer imamo za to vse pravne podlage, da to pravzaprav uveljavljamo in za to dejavno skrbimo, da je razvoj v narekovajih in načrtovanje razvoja verjetno sta dve stvari. Lučka je v tem nekoliko pravzaprav odprla, pravzaprav razliko in pa, da imamo protokol za celovito upravljanje z obalo, ki do potankosti in podrobno pravzaprav nalaga, kaj in kako za odgovornim upravljanjem z obalnim območjem. Kaj je obala za Slovenijo, verjetno so lepše povedali moji predhodniki, zgodovinsko, geografsko, kulturno, socialno in ekonomsko, ne gre izgubljati besed. Pa vendar mislim, da nam često to uide iz razmišljanj, še bolj pa v odgovornem ravnanju, ko je potrebno sprejemati odločitve. Marsikaj se izgubi, ne ve se, kdo je pristojen in zakaj je tako odločitev. Zato je seveda civilna družba in pa tak pogovor oziroma ta dejavnost toliko bolj vredna, da se krepi zavest in predvsem odgovorno ravnanje civilne družbe.
Že sam državni simbol Republike Slovenije pove veliko, če ga pogledamo zares. Kako izvajamo te simbolne vrednote, ki so pač v državnem grbu vsak dan, jaz mislim, da je danes poseben dan, ker govorimo oziroma se v tej vsebini pogovarjamo zares. Da je Slovenija ne samo obalni pas oziroma modra lisa morja nekje tam v delu Slovenije, ni res. Slovenija je obalna država Jadrana in Sredozemlja. Tudi po evropskem pravnem redu. Z vsem, kar temu pritiče po obveznostih in pravicah. Skratka, država z morjem, belgijski rek, nikoli ni majhna. In koliko je majhna in kako ravna je stvar nas samih, z morjem in obalo. Slovenija je nadaljne obalna država zaradi pač svoje geografske lege, ki je, kakršna je, na vrhu Sredozemlja, na skrajnem severnem robu Jadranskega morja in Slovenija je od nekdaj oziroma močno in tesno povezana snovno, biološko in energetsko z vsemi tokovi, dobrinami in pa tudi grožnjami, ki jih prinaša obala in morje oziroma Jadran in Sredozemlje. Skratka, tukaj smo snovno, biološko in kulturno povezani z regijo, še enkrat Jadrana in Sredozemlja. Pravni red, ki nas umešča in nas pravzaprav določa v, na današnji stopnji razvoja pri urejanju razmer znotraj države in pa z sosednjimi državami je pomemben. V tem času še posebej zaradi nasledstva sporazuma bivše države za Jadran in vlogo Slovenije v teh sporazumih. Nasledstvo teh sporazumov je za Slovenijo polnokrvnega pomena in pa dejavno izvajanje pravic, ki izhajajo iz nje tudi v času, ki ga živimo oziroma v Evropi. Tukaj imamo ustavo, imamo zakon o varstvu okolja, ki je temeljito, ampak zares nedeklarativno povzel agendo 21 iz leta 1992 in uvedel v slovenski pravni red terminologijo trajnostnega razvoja in izvajanja celovitega pristopa. Teoretično, zakaj ne praktično ali bolj dejavno, je drugo vprašanje. Pravna podlaga od leta 1993 ima država sodobno in skladu z agendo 21. Tu imamo pomorski zakonik, zakon o vodah in vse, kar je povezano s tem zakonodaje v razvoju pravnega reda Republike Slovenije. Imamo in smo naslednici Barcelonske konvencije, to je konvencija o varstvu okolja Sredozemskega morja, in smo naslednica te konvencije z leta 1976, skratka in jo dejavno izvajamo kot suverena država. Imamo evropske direktive o vodah, morsko direktivo, pomorsko, skratka, evropski pravni red, ki nas samo še, bom rekel, dodatno zavezuje k izvajanju teh vsebin. Pa res izvajamo te vsebine? Je drugo vprašanje. Dejavno izvajanje pravnega reda oziroma konvencij, spomnil vas bom samo na eno, to je Barcelonska konvencija, je seveda resna zadeva. Mi smo imeli srečo, pa tudi ne malo naporov, zato da smo v letu 2005 v Sloveniji organizirali zasedanje pogodbenic Barcelonske konvencije, ki je prva konvencija o varstvu regionalnih morij na svetu. Slovenija je njena pravna naslednica oziroma je njena pogodbenica. Skratka, v Sloveniji je bilo to zasedanje in malo kdo ve, da je bil na tem zasedanju sprejet mediteranska strategija trajnostnega razvoja za prvo regionalno morje. To je bil dosežek v Sloveniji in kot
obalna in pomorska država, pravzaprav evropski dokumenti to citirajo. Slovenca, ki bi to rekel, moram reči, nisem še slišal. Še manj pa, da bi poznal. Drugo, podpisan je bil ob tem zasedanju slovensko-italijanski hrvaški sporazum o preprečevanju nesreč na morju. Seveda ga je bilo treba pripraviti. In do podpisa je prišlo v Sloveniji. To je subregionalni sporazum, ki je bil z velikim vložkom Slovenije pripravljen na mednarodnih ravni usklajevan in podpisan v Portorožu, spremljiv tako za Hrvaško kot Italijo in seveda podpisan v Portorožu. Izjemno pomemben akt za, bi rekel, izvajanje vsega, kar grozi ali pa ne Sloveniji zaradi prometa po morju v tesnem, recimo, severnem delu Jadrana. In pa predvsem, in o tem bom govoril v nadaljevanju, priprava in pa izvajanje in prva ratifikacija v protokola o celovitem upravljanju z obalom, z obalnim območjem, ki je bila v Državnem zboru Republike Slovenije 25. septembra 2009. Slovenija je prva ratificirala ta protokol, dva dni za nami Francija in tako naprej, danes, kot je šest pogodbenic pač podpisalo oziroma ratificiralo protokol in je sestavni del evropskega pravnega reda. Povejte mi, koliko od vas ve za ta protokol, za njegovo vsebino in še več. Na ta dan, zaradi prve ratifikacije tega protokola, je UNEP-MAP, to je program Združenih narodov za okolje, razglasil Mediteranski dan obale 25. september, ki se praznuje vsako leto. Zakaj? Zaradi ratifikacije tega protokola v Sloveniji. Ali vemo, da imamo ta dan in zakaj, je drugo vprašanje. Kako je za regionalno in subregionalno dejavnostjo Republike Slovenije v skupnem in ob skupnem morju. Slovenija je od leta 2000, od samega začetka tudi pogodbenica oziroma aktivna v prizvanju jadransko-jonske pobude. Z gospo Tatjano Klun smo pripravili tole publikacijo, je edina od tega procesa v 2003-2004. Vsaka država jadransko-jonske pobude predseduje eno leto, to je v tej publikaciji strnjeno enoletno slovensko predsedovanje in Slovenija prav to leto zopet predseduje jadransko-jonski pobudi, samo toliko, koliko presega, bi rekel, in je treba presegati za vizijo in strategijo in dejanji, bi rekel, slovenske plotove, da lahko in moramo upravljati oziroma gledati, kako se upravlja za regijo, ne pa samo za koščkom nečesa in parcelo v njej. Razvoj in načrtovanje razvoja. Pogled na razvpite Žavlje, vsi vemo zakaj, kaj je tam načrtovano, kaj tam pravzaprav obstaja, železarna, vse najslabše za sedimenti na morskem dnu, fenoli in pa vse, kar je povezano z pritiski in vplivi z te dejavnosti in novi načrti povezani z bližnjimi, recimo, investicijami. Slišali smo o gostoti ladijskega prometa, takole zgleda nekoliko bolj konkretno. To je, če se zgodi ali pa če se ne zgodi, slika, ki je pač realna in ki jo je treba tako ali drugače vzeti v obzir pri načrtovanju razvoja tudi turizma. Gospodarski pomen tako imenovanih ekosistemskih storitev morja je bil do sedaj prezrt. Tisti, ko vidijo ribe, ne, Italijani zlasti, to slika je z Ancone, razumejo, kaj so ekosistemske storitve. Gospodarske in pa seveda še kako pomembne in polnokrvne pomembne za lokalne ekonomije in tudi širše. Pa ni samo ribji fondi in njihov izlov, prelov, ampak je mnogo drugega še. To je, so viri čiste pitne vode za oskrbo prebivalcev,
so čiste, če hočete, ali pa zdrave kopalne vode in ko so te ekosistemske storitve morja ogrožene, presežene oziroma izginejo, tudi denar in ekonomija, tudi zdrava, ne pomaga, da se jih da kupiti na trgu. Treba je doseči oziroma jih spostaviti z drugimi ukrepi, če se seveda še da. Ohranjanje tradicionalnih rab obale in morja poznamo, Sloveniji nam niso tuje in tudi neka nadgradnja v Sečovljah in v Strunjanu pač poteka in imamo lahko morda tudi kot primer dobre prakse, da je obalni morski habitat Tržaškega zaliva tudi habitat karete, ki dosega lahko meter in več v obsegu, je bilo relativno slabo poznano, pa vendar tudi to je ena od storitev morja in obale. In da smo tako ali drugače se poskusili lotiti profesionalno načrtovanja in upravljanja z obalo, je program UNEP MAP v letih 2003-2007 investiral v širok ciklus izobraževanja slovenskih občin, skupaj z regionalnim razvojnim centrom iz Kopra, je to potekalo 4 leta z množico delavnic in eden od teh izdelkov, za kateri mislim, da je vreden ga pokazati, je bila taka vizija razvoja obale, za katero pravzaprav tudi danes ne bi znal kaj dodati, pa vendar tisto, kar je potrebno dodati, je, da ta vizija obstaja, da je bila ta vizija pripravljena od spodaj navzgor z deležniki iz obale, z gospodarstvom, z vsemi sektorji, pa vendar, a ste okej opazili v citiranih dokumentih, ki jih je Lučka približen, bi rekel, osvetlila? Ne poznamo, ne uporabljamo. Strategija prostorskega razvoja Republike Slovenije je tako ali drugače se dotaknila teh vsebin, jih tudi obravnavala. In pa tukaj bi rad povedal, v Sloveniji smo poleg leta 2005 in navedenih, bi rekel, uspehov, tudi pri zasedanju slovensko, italijansko, hrvaške in zdaj tudi Črnogorske komisije za varstvo Jadranskega morja, dosegli odločitev skupaj z Evropsko komisijo, da se pripravi strategija za Jadran. Enoten dokument za razvoja ob skupnem morju, pravna podlaga, Evropska morska direktiva. Vmes se je zgodil pač pobuda, za katero smo že pri slikici o Žavljah govorili, takole izgleda načrtovan pač infrastruktura povezana z Žavljami in pa offshore terminalom. In slovenski odgovor na to je bil priprava strategije za Jadran, mimogrede Državni zbor Republike Slovenije je leta 2009 sprejel resolucijo o pripravi strategije za Jadran, ki je recimo v fazi izdelave. Tukaj je nekaj strokovnih podlag oziroma vsebin, ki govorijo kakšen in kako se obstoječ sistem ločene plovbe srečuje z načrtovanimi, recimo infrastrukturnimi načrtovanimi ureditvami. Skratka, spade točno v izhod iz koprskega in tržaškega pristanišča po trajektorijih, kjer so predvidene za ladje. Napravljeno je bilo nekaj tudi študij in pa kakšni so pritiski in vplivi obstoječih rab v tem delu Tržaškega zaliva in seveda niso zanemrljivi. Slednje je treba tako ali drugače blažiti, jih obvladovati, če hočemo govoriti zares o kakovosti življenja ljudi in pa seveda kakovosti ekosistemu. Ne gre samo hrup, ki je merljiv, je hrup tudi podvodni hrup po evropski vodni in oziroma morski direktivi in množico drugih indikatorjev, ki jih je treba po evropskem pravnem redu upoštevati. Prostorsko načrtovanje na obali in morju je seveda orodje, ki ga je potrebno in nujno uporabiti pri
reguliranju rab obale in morja. Slovenija je močna pobudnica pravzaprav uporabe tega urodja v Jadranu. Kako nam to uspeva in zakaj ne hitreje, je lahko množica odgovorov, pa vendar to je verjetno tisto, kar je v realnem času oziroma okolju mogoče narediti. To podpira med drugim močno tudi Evropska komisija. Zdaj pa samo še to o protokolu samem. Kot že rečeno, Državni zbor Republike Slovenije je sprejel oziroma ratificiral protokol o celovitem upravljanju z obalnim območjem. Skratka, gre za prvo ratifikacijo v Sredozemlju sploh, ker je to regionalni protokol, v veljavo je vstopil leta 2010 in od takrat govorimo o izvajanju mednarodne pogodbe. Kako to pogodbo izvajamo, je kot za vsako pogodbo, je na nas samih, ali jo izvajamo površno, ali za njo sploh vemo, ali pa jo izvajamo zares, ali pa proaktivno, je naša stvar. Ali jo izvajamo proaktivno znotraj Republike Slovenije in proaktivno do sosednjih držav, je spet naša stvar. In 25. september je mogoče simbolično dan, ker gre za sredozemski dan obale. Leta 2010 smo ga praznovali za množico, bi rekel, eminentnih gostov v Portorožu, civilno družbo, od predsednika državnega zbora do ministrov in vseh predstavnikov UNEP-MAP-a, da morda pomislimo, da strnemo vrste in da tudi današnji dan tukaj v državnem svetu je namenjen kovedanju, kaj imamo in kako je potrebno uporabljati za kakovostne rešitve. Glavni cilji protokola so seveda zagotavljanje celovitosti obalnih ekosistemov, krajine, geomorfologije in če dovolite, bi res citiral, ne bom svojih besed uporabljal, ampak imate tudi na ekranu. Prebral bom samo nekaj najvažnejših alinej. Pogodbenice protokola so se, to je v preambuli, zavezale, da bodo upoštevale, da so obalno območje Sredozemskega morja skupna naravna in kulturna dediščina sredozemskih narodov in da jih je treba ohraniti in preudarno uporabljati v korist sedanjih in prihodnjih generacij. Pogodbenice so zaskrbljene zaradi vse večjega vpliva človeka na obalno območje, ki ogrožajo njihovo občutljivo naravo in ker želijo ustaviti propadanje območji in obrniti procese ter bistveno zmanjšati izgubo biološke pestrosti obalnih ekosistemov. Pogodbenice so zaskrbljene zaradi nevarnosti, ki obalnim območjem grozijo zaradi podnebnih sprememb, ki bodo med drugim povzročili tudi dvig morske gladine in ker se zaveda, da je treba sprejeti trajnostne ukrepe, da bi zmanjšali škodljive vplive naravnih pojavov. Pogodbenice so prepričane, da je za načrtovanje in upravljanje obalnih območij kot nenadomestljivega okoljskega, gospodarskega in družbenega vira potrebna posebno celovita obravnava na ravni celotnega sredozemskega območja in obalnih držav ob upoštevanju njihove pestrosti v zvezi z njihovimi geomorfološkimi značilnostmi, da bi zagotovili njihovo ohranitev in trajnostni razvoj. Skratka, skrb, ki je izražena, ki je jasno, bi rekel, tudi napovedana in citiram še enkrat, kaj pravi ta akt. Na podlagi priporočil in dela Sredozemske komisije za trajnostni razvoj in priporočil zasedanja pogodbenic in leta 2005 v Portorožu, ko je bila sprejeta Sredozemska strategija za trajnostni razvoj, je potrebno dejavno ravnanje. Pogodbenice so odločene, da bodo z usklajenimi državnimi, regionalnimi in lokalnimi pobudami, sodelovanjem in partnerstvom z različnimi zainteresiranimi skupinami podpirale učinkovito in celovito upravljanje obalnih območij. To je preambula. Potem pa seveda sledijo členi in dovolite mi, da jih samo nekaj grobo citiram oziroma povzamem.
Iz drugega, iz prvega člena bom sam podaril, da gre za skupen okvir za celovito upravljanje obalnih območij ter sprejemanje in sprejemanje vseh potrebnih ukrepov za krepitev regionalnega sodelovanja. Skratka, sodelovanje z veliko. Drugi člen, obalno območje je definirano kot območje na kateri koli strani morske obale, na katerem morje in kopno med seboj delujeta, kar se kaže v zapletenih ekoloških sistemih in sistemih virov, ki jih sestavljajo živi in neživi deli, ki so obstajajo in zajemno delujejo s človeškimi skupnostmi in tankajšnjimi družbeno-gospodarskimi dejavnostmi. Celovito upravljanje z obalo je dinamična dinamično trajnostno upravljanje in rabo obalnih območij ob hkratnem upoštevanju občutljivih obalnih ekosistemov in krajine, raznolikosti dejavnosti in rabe, njihovega medsebojnega delovanja, pomorske usmeritve in nekaterih dejavnosti in rabe ter njihovega vpliva na morje in kopno. Posebej vas bi rad opozoril načela, pa bom preskočil, ki so za Slovenijo še posebej pomembna. Omenjene so bile ekosistemske storitve in pomen, da se zagotovi upravljanje, ki omogoča ustrezno in pravočasno sodelovanje tamkajšnjega prebivalstva in civilne družbe, povezane z obalnimi območji, ter pregledno odločanje. To je šesti člen. Posebej bi rad izpostavil, da je za zagotovitev celovitega upravljanja potrebno zagotoviti usklajevanje na institucionalni ravni in pa tesno sodelovanje med državnimi, regionalnimi in lokalnimi organi pri oblikovanju strategij. Posebej bi mogoče samo še izpostavil gospodarski pomen, da ne bi kdo razumel, da gre to za naravovarstvo kar tako oziroma vopče in brez odgovornosti do gospodarske realnosti. Gre za to, da se prepozna odgovorno upravljanje, to je člen 9, da to okolje je lahko gospodarsko atraktivno, seveda, če je kakovostno in daje seveda tudi temu primeren dohodek. Zato je se posebna pozornost namenja gospodarskim dejavnostim, ki morajo biti v neposredni bližini morja, da se zmanjša raba naravnih virov in da posebej kmetijstvo in industrija, turizem, šport in rekreacija so naraven obmorski turizem upošteva smernice, ki jih pravzaprav postavljajo členi in predvsem pri načrtovanju infrastrukture, energetskih objektov, pristanič ter pomorske objektov in konstrukcij in seveda vseh pomorskih dejavnosti. Pri tem bi izpostavil, da je soočena z načrtovanjem teh dejavnosti tudi po evropskem pravnem redu upoštevanje tako imenovanih ekosistemskih storitev. Prepoznavanje je prvi korak in poštevanje teh ekosistemskih storitev je pogoj za načrtovanje gospodarskih dejavnosti. In slednje bi morali upoštevati načrtovalci razvoja pri predlaganju svojih novih prostorskih rešitev. Deseti člen opredeljuje posebne obalne ekosisteme in enajsti člen, ki ga bi rad pa prebral, ima samo dve alineji, je pa obalna krajina. Pogodbenice se zavedajo posebnega estetskega, naravnega in kulturnega pomena obalne krajine, ne glede na določitev zavarovanih območij in sprejemajo ukrepe za varovanje obalne krajine s pomočjo predpisov, načrtovanja in upravljanja. In druga alineja, pogodbenice se zavezujejo, da bodo spodbujale regionalno in mednarodno sodelovanje pri varstvu krajin in po potrebi še posebej pri izvajanju skupnih ukrepov na čezmejnih obalnih območjih. Primer, to je moj komentar ali pripomba, Tržaški zaliv. Upoštevanje ekosistemskih storitev v Tržaškem zalivu ne samo v teritorialnem morju Republike Slovenije, pa kjerkoli in do kjerkoli bo že segal, ampak ekosistemskih storitev Tržaškega zaliva in širše Jadranskega morja je seveda pogoj
tudi po evropskem pravnem redu, ki ga je treba slediti oziroma cilj za odgovorno upravljanje z obalo in morjem. S tem bi jaz pravzaprav skrajšal in zaključil. Rad bi samo povedal, da 15. člen je namenjen temu, kar danes počnemo, osveščanju, usposabljanju, izobraževanju in tudi raziskovanju in da je temu namenjen seveda pač poseben oddelek v tem protokolu za dejavnostjo ustreznih ustanov, ki pa jih v Sloveniji tudi hvala in zahvala organizatorju na ta dan pravzaprav na to spomnimo, povezujemo in pravzaprav jaz verjamem tudi aktiviramo v ta namen. 17. člen govori o uporabi sredozemske strategije za celovito upravljanje z obalnimi območji. Jaz vem, da ste vi danes tukaj, zdaj veste, ki je bila sprejeta in da jo imamo in da jo lahko dejavno uporabljamo, jaz bi rekel, moramo uporabljati, ko govorimo, kako naprej z načrtovanjem razvoja v Jadranu. Tole je ponazoritev, kakšen je sektorski pristop ali fragmentiran, imamo sicer množico in preveč zakonodaje, tudi specialisti se med njo ne znajdejo ali pa težko povežajo recimo eno z drugo in kaj šele peto z 16. In seveda fragmentiran pristop pomeni labirint in v labirintu se zgubiš, učinek je pa boren, če sploh. Protokol o celovitem upravljanju z obalo je pripeljal tole, povezave za konkretne rešitve v konkretnem okolju. Torej, v tem, da najdemo konkretne odgovore za povezavo teh vsebin z upravljavskimi načrti, če hočete, s tujko coningom za pravzaprav doseganje ciljev, ki upoštevajo tudi ekosistemske storitve in pa hkrati ureditve za večjo kakovost življenja ob skupnem morju. In zaključek, proaktivna raba obstoječih pravnih okvirov na državni in meddržavni ravni je pot za dosego teh ciljev. Če jih ne poznamo, če jih ne uporabljamo, jih težko dosegamo. Načrtovanje razvoja, ki seveda prepoznava pomen ohranjanja ekosistemskih storitev obale in morja, od pitne vode do kopalnih voda, obnovljivih ribjih fondov, je seveda cilj za večjo kakovost življenja ob skupnem morju. Ne samo ob slovenski obali, to se ne da narediti, samo za njo ali pa sami zase. Ampak samo ob sodelovanju, seveda je pa treba nekje začeti. Dejavnost sodelovanja pri pripravi in izvajanju evropske jonsko-jadranske makroregionalne strategije za Slovenijo priložnost, ki jo ne bo več. Ta priložnost ima 17. septembra, to je v ponedeljek, veliko delavnico v Portorožu z Evropsko komisijo in vsemi jadranskimi državami. Njen cilj je evidentirati glavne, polnokrvne, ključne vsebine in projekte, ki jih Slovenija vidi kot razvojne projekte za finančno perspektivo 2014-2020 in umeščanje v prostor z čezmejno ureditvami, povezavami, infrastrukturo. Naslednja delavnica bo 6. decembra v Zagrebu, predhodna je bila v Grčiji, dve predhodni, prva v Grčiji, druga v Italiji, v sosednem Trstu, tretja je ta, ki jo omenjam, in četrta bo v Zagrebu. Lahko si zamislite, kaj bojo naši sosedje pripeljali noter in kaj in česa jaz upam, mi ne bomo spustili. Zato vas iskreno vabim na to delavnico, kjer je zelo pomembna civilna družba, zelo pomemben vsi, ki so tako ali drugače, bi rekel, zainteresirani in ta posvet danes je, bi rekel, imenitna priložnost za vaše aktivno prisotnost. Hvala lepa. Hvala lepa dr. Briclu za njegov bogat prispevek. Dovolite pa, da se kot predsedujoči dotaknem enega poglavja. Današnji sestanek
ima vlogo antiteze, če gledamo hegelijansko strukturo. Teza je namreč razvoj, ki ga diktira kapital, povezan s politiko. Vi se tukaj zdaj pripravljate pravzaprav že na odgovor, ki ga bo prinesel razvoj, ki ga diktira, kot sem prej povedal. Vendar nekaj ne smete pozabiti. Obala je bila simbol cvetočega slovenskega gospodarstva. Če naštejem samo firme, ki so to simbolizirale, Splošna plovba, Cimos, Istrabenz, Inter Evropa, Luka, tudi Droga, igralnice, povezane s turizmom, ki ima seveda karakteristiko, da je slovenski turizem lahko na obali celoleten, lahko še kongresni, igralniški, zdraviliški, da ima velike prednosti pred turizmom, ki je drugje. Ne nazadnje so slovenske naftne rezerve v Kopru. Kemija se iz Kopra umika, ampak vse ostalo je pa lahko jutrišnji novi gospodarski potencial obale. Na nesolidnosti, ki so se praktično v vseh firmah izkazale do maksimuma in so zdaj dejansko v slabi kondiciji, se bodo verjetno morale na način popraviti. Zdaj pa, če se še navežem na obalo tako, kot je. Če pride ameriška letalonosilka not, pravijo, da zasede stotino dolžine. Torej 40 km napram 400 metrov je ena stotina. Ampak na tej površini imamo marsikej. In to se bo zdaj moralo verjetno razvijati še naprej. Brez dvoma se bo avtocesta, ki je zdaj v tunelu in okoli Izole, nadaljevala proti Hrvaški. Kje? A po Strunjanski dolini, pa potem po prijetni pokrajini, ali bo šla tudi naprej v tunel? To so pomembni odgovori. Upajmo, da bo ta oboje mokrišč in soline ostale take, kot so. Vse na vse zadnjih zavaruje tera konvencija. Ja. Neodigran ali pa ne rešen del je med Žusterno pa Izolo. Tam so napovedovali otok, vsekakor bo tam treba vključiti maksimalno pamet, da ta del ohranimo in razvijamo v najbolj kvalitetnem smislu. Iz Izole se industrija, kot veste, umika, to je ladja Delnica in Delamaris, in tam ostaja en prostor, ki je lahko pametno razvit ali pa ne. Potem je kupenih malih zadev, recimo tist samostan, kako je krog. Krog, ja. To je tudi ta zadeva a la grad Borl. A je preveliko vse to za Slovence? Ne vemo, s čem zapolniti, kako rešiti. Vendar je to del kulturne dediščine, morda bi to Evropa financirala. Tako da ne se predati samo torej temu antiteznemu vidiku, ampak gradite, tako kot nas je že Hegel v svoji triadi posvaril v smeri triade, v sintezo, brez gospodarskega razvoja, ki bo vključil tiste potencijale, ki smo jih s težko mujo Slovenci skup spravili in so na obali, ne graditi samo trajnostnega razvoja, samo na ekološkem vidiku. Hvala lepa. Izvolite, dr. Jelka Perković. Vsem lep pozdrav, hvala tudi za vabilo na današnji posvet. Direktno jaz seveda ne bom mogla govoriti o gospodarskih vidikih razvoja Portoroža in ostalih, ampak po svoji profesiji seveda sem zavezana predvsem varstvu kulturne dediščine, zato mi dovolite, da o tem nekaj spregovorim, pa ne toliko vezano na Portorož in obalni prostor v ožem pogledu, ampak bi želela razdelati tezo, kako je pravzaprav mogoče pri varstvu kulturne dediščine izvajati neko splošno javno korist in kaj moramo storiti, da bo ta javna korist prišla bolj do izraza.
Kot veste, ne bom tukaj ponavljala, je varstvo kulturne dediščine v Sloveniji ustavna kategorija, je nastopa že v 5. členu naše ustave, ki sicer ne govori neposredno, ne uporablja termina javna korist ali pa javni interes, ampak dejansko gre za našteva vse tiste vidike našega delovanja, ki so dejansko, prav, recimo človekove pravice, varstvo narave in ostalih, v tem povezavi tudi kulturno dediščino, kar lahko vse definiramo kot nekaj, kar je v našo skupno, zapravo javno korist. Jaz bi tukaj rada opozorila na nekaj drugega in sicer na okvirno konvencijo Sveta Evrope o vrednosti kulturne dediščine za družbo, ki pa neposredno napotuje na to, da morajo države pri tem, ko varujejo oziroma sprejemajo ukrepe in sistem varstva dediščine, da morajo prvič razumeti, da je, da ima javnost in vsi državljani pravico do kulturne dediščine, to se pravi pravica do kulturne dediščine je ena od vidikov, eden od vidikov človekovih pravic in da je seveda treba vzpostaviti načine, kako to pravico tudi dejansko udejanjati. Ampak hkrati pa tudi konvencija napotuje na to, ne, da ni mogoče, zdaj kar vsakršne zahteve po varstvu nečesa, kar naj bi bilo kulturna dediščina, enako obravnavati. Ne. Ampak da je seveda treba tehtati možnosti ohranitve kulturne dediščine in njene vključitve v sodobno življenje z njenim pomenom za družbo. Prav, oboje je pomembno, ne samo fizična prisotnost ali pa kulturna dediščina kot neka materialna, materialno dejstvo, ampak tudi pomen, ki ga ta dediščina konkretno pomeni za v določenem zgodovinskem trenutku za širšo ali pa ožjo skupnost. To se pravi, da lahko iz tega izlušimo naslednja načela, da je obseg javne koristi zmeri nekako treba sorazmerno upoštevati z vrednostjo te dediščine za družbo, da je treba upoštevati vse vidike dediščine, ne gre samo za tisto, kar je materializirano v prostoru, ampak tudi tisto, kar je nematerialni vidik dediščine in da je treba seveda upoštevati hkrati ob pravici do udejanjanja dediščine tudi druge vrste pravic, predvsem lastninske pravice in pa druge iz tega izvedene pravice posameznikov in skupnosti. In zakaj bi vse to počeli? Predvsem zato, ker je dediščina bolj kot mogoče drugi vidiki okolja izraz naše identitete, naših prepričanj in tradicij in ker je seveda tudi to poleg gospodarskih in drugih okoliščin izjemno pomembno pri določanju našega razvoja. Ker je seveda to, kar sem že prej omenila, pravica do dediščine, je mogoče razumeti kot eno od človekovih pravic. To izhaja tudi iz drugih pravnih mednarodnih pravnih aktov, ne samo iz Faro konvencije, kot del pravice do kulture in do sodelovanja v javnih zadevah. Ker je predvsem nepremična dediščina izjemno pomemben vidik našega življenjskega okolja, in prispeva neposredno k kakovosti življenja. Se pa lahko zgodi seveda, da je ta javna korist varstva v nasprotju z drugo javno koristjo in da je zato treba imeti tudi na razpolago mehanizme usklajevanja med različnimi oblikami javne koristi. To je pa en del, ki je mogoče pri nas najbolj zapostavljen, zato ker ravno to, kar bi recimo skozi prostorsko načrtovanje moralo prihajati do izraza, ne, da se
definirajo ne samo interesi po razvoju, ki so več ali manj lahko tudi parcialni, ne, ampak tudi druge javne koristi in da bi morali seveda imeti utečene mehanizme, kako se te zadeve usklajuje in prihaja do boljših, kakovostnejših rešitev. To je nekako en del, ki pri nas, po moji oceni, v prostorskem načrtovanju je izrazito podrejen vidik. Pri dediščini večinoma govorimo o vrednotah. Ne? Vrednota je tisto, kar, za kar pravzaprav si prizadevamo, da vrednote moramo prepoznavati, moramo jih znati ceniti, moramo jih potem tudi znati nadgraditi, tako da dobijo še dodaten pomen. Ne? Zato v zmeri govorimo, da dediščina ni samo neko prepoznavanje preteklosti, ampak da gre predvsem za vidike sedanjega razumevanja prihodnih pričakovanj. Če pa na kratko podam definicijo, kaj so vrednote. Vrednote so predvsem tisto, kar ljudi navdihuje, kar daje smisel življenju na koncu, ne, kar je pravzaprav lahko tako individualno kot tudi kolektivno. Po drugi strani pa je javna korist tisto, pa kar prepoznavamo kot skupnost, kot vrednoto, ne, in zato tudi potem določenim vidikom tega delovanja damo nek poseben pravni status, jo zavarujemo, kot rečemo, in pa potem tudi izvajamo določene ukrepe, mi govorimo pri varstvu dediščine, predvsem v režimih, in ne nazadnje tudi zato namenjamo potem določene sredstva in druge oblike podpore, da se te zadeve lahko v prihodnje uresničijo. Mislim, da se na ta način z neko schemo tudi si lažje predstavljati, kaj je mogoče pri dediščini upoštevati kot tista polja delovanja javnosti, ki so za dediščino izjemno pomembne. Seveda na eni strani je to oblast oziroma državni in drugi organi, potem je to politika kot način seveda artikuliranja različnih interesov, potem je seveda pomembno gospodarstvo oziroma trg. Ne. Jaz bi pa temu dala na drugo, ne, kot četrti vidik te celote, seveda civilno družbo ali z drugimi besedami, kadar govorimo o dediščini in predvsem v zvezi s Faro konvencijo, tudi dediščinske skupnosti. To so neformalne ali pa formalizirane oblike delovanja javnosti, ki ima posebno afiniteto do določene vrste dediščine ali pa do dediščine na splošno in si zato prizadeva, da bi s tem v zvezi se določene stvari lahko zgodile. No in če govorimo, tukaj so mi pa nekaj potreba, tolejte, ja. Naslednja aplikacija, to bi lahko potem tudi na druge ravni prenesla, ampak se mi zdi, da v tem primeru našem je dosti pomembno, da govorimo tudi o vlogi lokalnih skupnosti, da so seveda, da je tukaj pomembna so občine, ki imajo po naši ureditvi zelo veliko pristojnosti na področju urejanja prostora, upravljanja z dediščino in določanjem priložnosti za lokalni razvoj, da pa je seveda po drugi strani obstaja pa tudi ta gospodarski del, ki pa je vedno bolj podrejen seveda globalnim razmeram, globalnim okoliščinam, kjer mora tudi lokalno podjetništvo nekako se znajti in je nekako v primežu lokalne politike in globalnega trga. Zdaj seveda tukaj imajo lokalne dediščinske skupnosti še toliko pomembnejšo vlogo, ker dejansko predstavljajo tisti vidik, ki lahko zelo močno podpre javno korist pri varstvu dediščine v primerjavi z ostalimi dejavniki, ki na to lahko vplivajo. Zdaj,
Na kratko bi rada še predstavila, kako vidim razlike med ožjimi, to se pravi zasebnimi interesi v zvezi z varstvom dediščine in javnim interesom. Seveda tudi te zasebne interese je treba upoštevati, ampak hkrati vedeti, da lahko pride do konflikta med enim in drugim. Ne. Zdaj ne bi jaz tega vsega prav podrobno naštevala, ker vidite pač na ekranu. Povedala bi predvsem to, ne, da je ta lastninska pravica, ne, do posameznih delov okolja v našem sistemu včasih preveč poudarjena. Ne. Se pravi, nekdo, ki postane lastnik nečesa, ne, je tako rekoč postane tudi gospodar določenih postopkov, ne, svojo močjo, posebno če za njim stoji tudi kapital, je potem tisti, ki lahko tudi diktira določene zadeve. Ne. In kakšne so pa po drugi strani, tudi to se moramo zavedati. Ne. Tudi javna korist varstva ni nekaj idealnega. Ne. Tudi tukaj lahko prihaja do napačnega razumevanja, do zlorab na koncu tudi. Ne. In seveda, zato se je treba tudi pri tem imeti neke varovalke. Ne. To se pravi, tudi kadar je javni interes izražen skozi politiko, ne, določeno politiko, je ta javni interes treba presoditi, ali so njegovi cilji kratkoročni ali so dolgoročni. Ne. Da je seveda v primerih, kadar je druga javna korist povezana z nekimi tudi varstvenimi zahtevami. V tem primeru je zelo težko in dokazovati, da je dediščina tista, ki mora prevladati. Tukaj imamo veliko konkretnih primerov, ko dejansko je dediščina tista, ki potegne krajši konec in najti način, kako prepričati, da je ta javna korist pomembnejša od druge, oziroma kako doseči kompromis, je v konkretnih primerih izjemno težko. Poleg tega pa je tudi pri nas, seveda nevladni sektor, lahko tudi nek način za izražanje drugih ali političnih ali gospodarskih koristi, tudi po svetu se to dogaja, ne, da imate tudi za nevladnimi organizacijami, recimo se lahko skrivajo neke drugi interesi in tudi to je treba seveda upoštevati in biti v določenih primerih previden. Da nekako povzamem se to, bi rada povedala, kako pri nas v našem pravnem redu lahko uveljavljamo javno korist varstva in sicer na te načine, ki so tukaj našteti, še naslednji diapozitiv bo tudi o tem govoril, to pravi predvsem, da se dediščina enakopravno vključuje v razvojno in prostorsko načrtovanje. Tukaj v zadnjih 10 letih je bil narejen vsaj na tej deklaratorni ravni napredek, tako da dejansko imamo sedaj neke mehanizme na razpolago. Vprašanje pa je, kaj se bo zgodilo ob spremembah zakonodaje, ne? Ali ne bo tudi to področje eno od tistih zadev, kjer se bojo vplivi, zapravo vsaj te statusne zadeve skušale zmanjšati. Ne? Da je ocena vplivov na okolje izjemno pomemben mehanizem, ker tudi evropske direktive z tega področja govorijo o tem, da je stavbna, naselbinska in hrološka in krajinska dediščina del vsebin, ki mora biti na ta način presojana in da je treba določiti mehanizme, o tem sem že nekaj govorila, kako v konkretnih primerih tehtamo različne javne koristi med seboj. Da je treba seveda omogočiti javno posredovanje in tukaj se še enkrat zahvaljujem Državnemu svetu za možnost
ki je čisto konkretna tukaj v tem primeru, in pa da je seveda treba tudi podpirati nevladne organizacije in pa civilno družbo nasploh pri zadevah varstva. Tukaj pa je eno področje, ki je še premalo razvito. Jaz vsako pobudo, ki pride s strani civilne družbe in ki ima nekako namen ukrepiti našo pozicijo strokovno, izjemno poudarjam. Večkrat sem že rekla, da se mi zdi, da smo strokovne organizacije in civilna družba tukaj bi morali biti na istih valovnih dolžinah, podpirati en drugega. Žal se pri nas včasih zgodi, da smo tudi saj navzven nekako še neusklajeni. No in zdaj mogoče samo za zaključek, še zadnji poudarki, kako lahko tehtamo, kaj, kdaj, v katerih primerih bi lahko drug javni interes prevladal nad koristjo varstva, in sicer, kadar tak projekt ne povzroča materialnega poškodovanja dediščine, kadar je na ta način vseeno dana možnost za neko skupno upravljanje tega območja oziroma dediščine, da se na ta način zagotovijo dolgoročni gospodarski temelji za razvoj, da je zagotovljeno uresničevanje potreb prebivalcev, spet govorimo o potrebah, ne o nekih željah ali zahtevah, ne. In da je, kadar gre za vključevanje tudi zasebnih virov, da teh projektov ni mogoče z javnimi viri koristiti, ampak gre za neke oblike javno-zasebnega partnerstva in da je dokazano, da tak projekt ob doseganju enakih učinkov, da povzroča najmanj škode za kulturno dediščino. S tem bi zaključila in se vam še enkrat zahvaljujem. Hvala lepa. Vodenje sestanka prevzemata profesor Gosar in gospa dr. Duša Krnel Umekova. Prosim naslednjega referenta, Miha Jazbinška, z referatom Izraženi investicijski nameni občina Piran, park, javno dobro, investitor, shopping center, vzdržnost investicije. Lepo pozdravljeni. Jaz imam domačo nalogo, Jan Vid Golob me bo razumel, da hegelijansko pridem do neke sinteze, pri čemer mu bom moral povedati, da tukaj sploh ni nobenega gospodarskega problema, ampak da je seveda problem čist drugje. Torej, mene pripada naloga, da pridem tudi od abstraktnega na konkretno. V tem prostoru seveda se tepeta dva interesa. Eden je že dolgo znan. To je interes, da ima občina tu park. In je tudi v raznih aktih občinskih dosedanjih tu v Kaštelu park. Seveda se pojavlja pa nov interes, to pa je shopping center, ki ga pa v resnici nihče ne more dokazati, da je potreben, da je možen, da je finančno sploh podprt. Zdaj seveda najprej nekaj teoremov, torej zelo prav mi pride pravzaprav tudi ta nabor razpravljavcev oziroma naslovov, jaz jih moram nekako in moram operativno pritrditi, ne, in jih približati lokaciji. Trajnostni razvoj zahteva trajnostni turizem. To pojmujem kot mesto, morje, mesto in hrib v sožitju, v tem primeru zelo evidentno, in v užitek. Turističen tudi. Zgodovinska odgovornost Slovencev do morja in morske obale, slovenska obala je redka dobrina, odgovornost je še redkejša. Ampak tisto, kar sem bil vesel, od dr. Pirjevca je pa to, da je opozorna odličnost. Zato, ker odličnost je seveda tudi moj motiv. In sem ga tudi županu Bosmanu sporočil na ta način. S tem, da sem ga poimenoval kot gosposkost
in on je uporabil besedo aristokratskost za Portorož. Koincidenca na nek način perfektna. Pomen celovitega upravljanja z obalo in konkretno tu pomeni to, da je to zadnja lokacija v celem obalnem pasu portoroškem, ki ima še živ raščen teren. Ne? Zapamnite si to, raščen teren. Ker tisto, kar se dogaja, seveda, je napad na raščen teren. Na tej lokaciji in sicer. Javna korist in kulturna dediščina, jaz sem si takole predstavljal, dva bisera, Piram, poezija v kamnu, Portorož, poezija v rožah. Ampak to konceptualno pomeni neki, da sta to dva, seveda, nasprotujoča si fenomena in da seveda ne more postati Portorož ena sama ploščad. Ne? Tisto, kar je edina domača naloga pravzaprav te občine v Portorožu je, da Lungo Mare pazi, da bo zazelenjen, ne? In pazi, da ne bo to en prospekt, ki se mu potem reče lahko recimo tudi, da obala ostankov ne more biti, ne? Ampak mora postati glamurozen zelen prospekt. Dodatna razvrednota je Portoroža zgradno kaštela, več kot odličnost, ne? Gosposkost in ne profanost gre kaštelu. Torej, jaz moram reči, da ko sem pripravljal ta prispevek, mi je zelo dobro prišlo to, da sem bil pozorjen včeraj, ne, na to javno tribuno iz oktobra 2011 in moram reči, sem kar materiale od, rekel bi, občinskih služb porabil in v 90% se s to službo strinjam, razen v izteku. Ne? Torej, če bi zdaj povedal neke obstoječe realnost, veliko parcialnih razvojnih pobud. Nekaj mora ta občina vedeti. Občina je tista, ki z infrastrukturo, tako z dejavnostjo, ali pa z, rekel bi, fizično infrastrukturo, s kulturo in tako dalje, skratka z javnim sektorjem skupaj drži mesto, da je lahko Portorož turistična destinacija. Ne pa posamezni hoteli, te seveda se zapirajo vase, kukor vejo in znajo. Najrenči bolj. Torej, ali so spremembe potrebne, ne bom preveč zdaj o tem, lahko si gor berete, ampak zanimivo je tole. Vloga občine so si napisali urbanisti, piransko-portoroški. Zaščita javnega interesa. Zakaj? Javni interes je ponovna aktivizacija prostorskih in razvojnih potencijalov Portoroža na način, ki bo ohranil njegov značaj in prostorske privlačnosti. Jaz vem, kakšen je bil značaj, ker sem prvič igral v Portorožu polet iz centrala na morje, iz podrtega centrala na morje in potem do 65-ga, ne, to je bilo seveda mesto, kamor so prišli poznavalci džeza. To je bilo mesto, kamor so prišli tenisači. Sej na kaštelu je bil tenis včasih, ne, to da se ve. To je bilo mesto seveda, kamor se je prišlo zato, ker so bili navajeni na gosposkost. Kelneri so se parkrat na dan preblačili. Seveda ima pa treba vedeti, ne, da je to zeleno mesto in je to tudi seveda njegova osnovna privlačnost in na tem z urbanisti Pirana bomo to dokazali. Javni interes je več kot samo seštevek interesov posameznikov, je tudi ščiten interesov generacij, ki prihajajo. Okay. Interesne skupine akterji, to mi je všeč, lokalna skupnost, ker je bila prisotna tu v tej predstavitvi, turistično gospodarstvo, tudi je bila prisotna, strokovna javnost, tudi ta, ampak v resnici je na koncu zgodben drug akter, ne strokovna javnost, ampak nekdo, ki ima na parceli 36 milijonov
pufa. Prometna analiza, osnovna ideja, glamurozna promenada avtomobilov in pešcev plus zeleni prospekt, da ne bi to pozabili, parkiranje, pešpot in tako naprej. In zdaj poglejmo še malo, kaj reče OPN, strateški del, ki nastaja. V veljavnem dokumentu, vidite, je bil zeleni klin, bi se rekel, iz morja do palasa. In drugi zeleni klin okrog te krajevne skupnosti, objekta krajevne skupnosti, skratka na lokacijo kaštela. To, da je bilo mislen, da je tam park, kaže tale menda opuščeni prostorski akt, ne vem, vidite, tukaj le noter je park, tukaj je park, ne, to je palas, to je park in potem pridemo seveda tle do Merkatorja in potem, skratka, v tej potezi noter mi vidimo, kaj je bila koncepcija včasih, ne, ali pa tako jo jaz gledam. Ne. Park palas proti morju, park kaštel od morja. Pri čemer se seveda on odpre v dve smeri, ta park kaštel, eno gor pod križišču gor in to drugo pod ta velikemu križišču. Seveda v smislu zelenega izstopa. Seveda zdaj se je zgodil, ne, zdaj se pa zgodil to, da se park pred palasom črta in poglejmo, kako razmišlja pa lokalni urbanisti o kaštelu in Portorožu. Poglejte. Tole je, zdaj, ko pri palasu nič ni, ne, upam, da vidite, ne, ten kamigam, ko pri palasu ni več tega zelenega prospekta, se je zgodil seveda to, da je glavni preduh med morjem in hribom čez kaštel. To je karta iz strateškega dela OPPN-ja, ki nastaja. OPPN-ja, ki nastaja. Skratka, strateško mislijo urbanisti piranski, da je to to. Ali pa recimo tale karta, ki kaže vizure in tako naprej. Spet tam, ko se stvari najbolj stečejo, je seveda lokacija kaštela. Ali pa tukaj pogledamo te zelene kline in tako naprej. Evo, tukaj iz kaštela ven se seveda prostor, zeleni prostor odpira. In če bi tukaj zdaj povečval malo, tole zadevo, bi videli seveda, da tudi iz tega, vidite, iz te točke kaštela sem in kaštela tja, to sta tiste pol dve velike puščice, pomenta to, kar pač pomenta. To, da je kaštel pravzaprav zeleni fokus stika morja z Portorožem v najbolj centralni možni lokaciji, ki je seveda centralna tudi zato, ker je to lokacija enega od treh sestopov. Ne, enega od treh sestopov, mogoče to pogledamo na študentski delavnici, no recimo na primer, ne, študentje vejo, ne, da se enkrat pride iz Pirana, enkrat se pride iz Lucije in enkrat se pride tukaj dol, ne, odzad za palasom na kaštel, ampak pride se zelo težko, ne, zato, ki je cesta je oska in tako dalje in seveda in je v bistvu včasih bila glavni dostop, zdaj postaja pa seveda nek drugačen dostop, ki je čist sigurno reduciran in humaniziran, mora biti sem dol in je v prometnem smislu, seveda je v prometnem smislu v mreži prometni to podrejena zadeva, tudi vidite, da ne, ok. Zdaj seveda stalno nastopa vprašanje tudi okrog tega prometa, parkingov in garaž in tako naprej. Ne. Poglejte, tukaj imamo neke garaže, kjer so že PI, ne, današnji OPPN-ji sprejeti za zidanje. Potem imamo nekaj načrtovanih okrog, ne. Tako da v resnici, če sem jaz prav čital, ne, je tukaj zaželjen pravzaprav parking večji. Ne.
niti ne garažna hiša takoj v tej lokaciji, ne? Ker se tukaj vidite, dogaja ogromno teh reči, ki bojo s hriba dol nekako do tega kaštela prišli. Zdaj pridemo pa seveda do, rekel bi, gospodarskega dela, ne? Ker se tako zdi, nekaterim zdi zelo pomemben, ne? Seveda, ne? Da celo Jan Vid Golob ne more mim gospodarstva. Poglejte, strateški del ima v nastajanju, ima tudi ene analize, kaj bi lokalci radi in oni bi tukaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dejavnosti radi imeli, ta analiza je bila narejena očitno, ki pomenijo več ali manj lokalni center, ne? Turistična ambulanta, tržnica, pošta, ne, to malo večji predvideni prostor, to se tudi zanimiv, ne, to je v redu in tako naprej. In turistični delavci, spet isti nabor, samo da so malo še zraven dali, malo poslovno in turistično so še zraven dali. Ampak, potem imamo pa, jaz mislim, da to ni strokovna javnost, razen koliko so to študenti neki tam narisali, kamor pade, pade. Ne, ampak mislim, ne, ker ja sem bom to pol pokazal, ne, ker to je tudi lokacija, ki se ta zadnja taka, da lahko malo bolj na širok tem zidaš v Portorožu, kljub temu, kako smo ga identificirali, kaj je. No in imamo zdaj investitorji, pazite, ne, to je zelo dobro, treba vedeti, ne, oni pa hočejo večji objekt, to je v prostorskem načrtu, v tem gradivu od urbanistov, drugega niso znali narediti, kot večji objekt, oklepaj centralne dejavnosti, ne, ker bo, bo, ne, pa banka, ne, pa tako naprej, ne, tako se pravi, ne, rekli bi se, da bi dobili zdaj mi en center, ne, poslovni center v turistični vasi. Ne, ker me daje turistična vas psovka, ne, ampak ta čas seveda imamo pa mi Lucijo močno, Piran mora biti močen in tako naprej in mora biti Portorož seveda popolnoma nekaj drugega. Seveda tudi v tem prostorskem načrtu sem seveda zasledil eno karto, ki ima tukaj, vidite, napisan lastnina Istrabenca. V sred kaštela je ena parcela, ki je od Istrabenca. Vse okrog je pa od občine. Ne? In ne, zanimivo pa to, da je pred palasom nehala biti parcela od Istrabenca. Ne? Ampak je enega grafista ali nekaj tazga DOO, Istrabenc turizem, pardon. Ne? In zdaj Istrabenc turizem, kdo drug? Kot lastnik pelje politiko. Ali pa pelje politiko tukaj eden iz skupine nove KBM, KBM Invest, iz skupine nove KBM, NKBM, na parceli, ki ima, tako sem že prej povedal, 36 milijonov evrov hipotek. Danes po noč ob 4 sem si tole sprintil, zato da sem razumel, zakaj gre. In zdaj seveda turizem in občina ne bi naredila eno vezano štacuno, ki niti ne bi bila slaba na konc koncev, če ne bi to bila vezana štacuna na eni garažni hiši, ne, ki cel živ teren, cel živ teren, nobena trava več ne more na celem tem kaštelu rast drugače, kukor na nasutju. Ne? Tako imamo v Stožcah, menda tudi nasut je en meter predviden, do zdaj nisem videl niti centimetra, ampak nad šopingom v Stožcah imamo pa 3000 kvadratnih metrov, ki še strehe ni, da bi gor lahko sploh ploščat naredili. No, ampak ta vezana štacuna ima seveda dve temeljni napaki. Ena temeljna napaka je, da garaže požrejo ves raščen teren. To je ekologistično gledanje. In če bojo, če hočejo imeti tukaj Woodstock, Woodstock je bil na travi, ne?
Woodstock ni bil na ploščadi čez garažo. Ne? To je, recimo, en element, drugi element je pa to, da grejo z velikim objektom, za katerega nimajo končnih kupcev, nimajo investitorjev, na prazno parcelo od občine. Namesto bi najprej delali za lokalni center, v podaljšku Merkatorja proti auditoriju, ne? In bi tist bila prva faza, ne pa tist druga faza. Ker če se bo zdaj v prazen prostor zgodil, ne? En velik objekt, prazen prostor, bo rezultat popolnoma jasen. Tist bo narejen, če bo narejen, pazite, to bomo se pol pogovorili, če bo narejen, ampak tisto, kar se bo zgodil tam, je to, da bojo pa ostali polostanki v krog. Ne bo na levo stran nič urejen, pa na desno stran nič urejen, pa tako naprej, tista taverna bo ostala taka, kot je, auditorij se ne bo mogel nikoli pravzaprav spojiti z morjem. Ne? In če delaš tak velik OPPN, da se ustaviš pred taverno, ne, z urejanjem, namesto da bi šel do auditorija in odprl prostor auditorija do morja, ne, pol ne razumem jaz urbanizma. Ne, in tudi investicij ne. Ne, zdaj seveda, no, recimo eni študentje so seveda tole plavo dvoje, ne, klele, seveda videli so edino lukno, hopala, pa so dve stolpence. Ne. Gabrielčič je tudi videl, ali njegova skupina videla tam neki, pa se temu reče spet neki v zrak. Seveda morate vedeti, da je to delan brez kvantifikacij. Brez kvantifikacije. Znanja brez kvantifikacije ni. Vi morate imeti, seveda, jasno, takole si zdaj pol predstavljajo, ne, dva objekta, ne, recimo tole, kar mal ene kockice, mal nametane, študijsko, se to je v redu. In to je zdaj končna bitka. Kakorkoli se obrnete, je cel ta prostorski načrt bil prirejen temu, pravzaprav, da se opraviči tukaj ena velika ploščad, dva velika objekta na lokaciji Kaštela. Skor bi se rekli, da je cel prostorski načrt, ta, ki so ga delali, tako delali. In to zdaj enkrat je varianta to, da je ploščad tudi na morju, drugič je varianta, da je na morju malo več zelenja, ne, ampak, ne, tretjič je varianta spet, da malo drugač pridejo, pa da je tukaj recimo pred palasom en velika reč, ne, tukaj spet pride neki tacga in v redu, no, in zdaj smo pa tam, da vidimo, da je pa že lansko leto, ne, bila ta ideja seveda v pogonu, ne, da se una dva sta vsaj bila počez, pravokotno od morja, ne, tako da se malo mim vid, ne, ta se pa postavila pa tako, da tudi vizure iz hriba dol do morja niso možne, ne, ne vem. Plus to, da seveda dragocen prostor, ki je, si ga je uzurpirala ta ideja v tem smislu, da ima notranje atrije. Ne? Ker očitno smo sred neke urbane, ne? Sred neke urbane enote, ne? Kjer rabimo nekaj zelenja in potem si pa to z notranji interni atri naredimo, da ta zelenje dobimo. Ne? Se če kaj prerezali, ok. No, to pa zdaj ena varianta, ne, ena varianta je taka, ki sicer je goljofiva, ne, recimo tale, nikoli ne bo transparentna. Poglejte si na primer opero, prizidek, ne, natečaj je bil dobljen, ker bo ta prizidek transparenten. Jaz sem se takrat, sem je prav jezen, sem bil, sem rekel, a se bo gledal v službenkam pod krilo, ne, od spodi gor, ne, zdaj je to črn blok, ne. Drugič pa, če sem, ko sem videl, seveda ne prereze, so tukaj terase, ne, in tako naprej. To se pravi, da to niso stvari, ki dihajo, da ok, dobro, sej, pustimo to arhitektonski problem. Jaz moram interpretirati pismo, hvala gospodu županu, da je tukaj, ki sem mu ga svoj čas poslal, v tem smislu, no, da ima Portorož eno duho, en duh pa eno dušo, da je ta zelena,
mora biti zelena, ker je to osnovna duša Portoroža, ali pa zato je različna od Pirana. Mi ploščat imamo, čeprav mandrač, z mandrača naredimo ploščat, sem vseeno, ampak imamo, ne? Mi tam imamo te velike reči in tako naprej. Torej, bom šel na zadnjo sliko, da bom povedal, kaj mislim, da je v tem prostoru prav. Ker se je iskalo uvoz v to garažo, se je zgodil iz, od vzgori dol, iz hriba dol, po oski poti, se je zgodil tukaj en ogromen monstrum. Dveh križišč, ampak niti ne zaradi tega prometa, ki prehaja dol z hriba, ampak zaradi te garaže in zaradi te lokacije, kje se v to garažo pride. To, je, to gre tako delč, da okrog tega le krožišča, poglejte, klele noter, ne vem, če se vidi, vidite, je desni zavijalc noter še dodaten pasma, sam zato, ker se lahko zgodi, da bo kolona stala, ne? Zato so na javni cesti med dvemi križišči dal še enega desnega ven, ampak tukaj malo skrit za nimi dvemi, tremi drevesi, v resnici pa to, tukaj se zgodi monstrum, ki ruši te platane, ki ruši te platane, seveda, ker ima drugačen križišče in tako naprej, in tako naprej. Okay. Tisto, kar je lahko realno, je to, da se začne ukvarjati z vprašanjem, ali ima, ali ima no, ko že je, akvatori. No, ali ima iztek oziroma srečanje za to smerjo v Koštelu, ker druga smer je tja not obrnena v Koštelu. Ena smer mimo krajevne skupnosti, tukaj, druga pa tukaj. Na tej strani je prostor že razčiščen pri tej krajevni skupnosti. Na tej strani ga pa zazidavajo. Tu not je ena grezlarija, ne, neki kupališki objekt, ki mečkani 2 na 3 metre in tako naprej, kaj sploh skozi ne moreš priti, te na stranišča rišejo, ne rišejo, stranišča delajo na javni poti in tako naprej. Tukaj, ne, tukaj, kjer bi bil glavni vhod včasih v Portorož. Skratka, to je treba tudi razčistiti, tako kot je treba razčistiti tu noter. Torej, prva faza je tole, kdor ima denar, ne se postopi tukaj delati prvo fazo, to se pravi od Merkatorja gor, in ker se bo skazal skozi to prvo fazo, potem lahko izkaže kot investitor. Ne more se pa skočiti noter na lokacijo, ki je v lasti občine. In potem seveda že v prvi fazi na žrt, vidite, takole, tokle je živega terena. Če bi imel pa zdaj seveda tukaj karto, pa še škoda, ker nimam, ne, karto garaž, garaže so v vsem živem terenu do taverne, gor, dol in tako naprej, ena sama garažna puščoba, ki pomen pa tudi kaj. Vso vegetacijo podrt, vso vegetacijo podrt, v prvi fazi podrt vso vegetacijo, zato, da boste pa, oprostite, naredili gradbeno jamo, tako, kot jih imamo v Ljubljani, eno za drugo. Pa sem slišal besedo, ja, sej kongresni trg ste pa zgradili. Bom kar povedal. Kongresni trg bi moral biti s šumijem tudi zgrajen v Španoviji. Ne? Tudi v Španoviji. 100 mest bi morali dati, ampak garažo je mesto zgradil, šumi je pa jama. Že leta in sicer od zelo propulzivnih investitorjev, ampak je jama. Kolizej je jama. Zdaj imamo še potniški center jamo. Imamo bavarski dvor jamo. Od 14 stolpenc, ki so se začele z nastopom Koželja in Jankoviča, ne, 14 stolpenc, niti ena ni šla v zrak, razen ena, to je v BTC-ju, in samo še ta ni šla v zrak, tak je pa šla v zrak, ne, namesto da bi šel v potnički center, je šla tale, kaže je, Situla ali kaj je, se pa ustavila. Ne, in kdor misli,
Očitno je ta parcela od leta 2010 nek garancijski potencial za neke druge investicije. Ta denar, ki je tukaj noter, ne, ta denar tukaj ne bo zidal. Če bo zidal, bo zidal drug denar. Tega drugega denarja pa ne bo. Ne? In zakaj ne bo? Ker ni končnih kupcev in ko bojo enkrat investitorji to razumeli, se bo lahko naprej pogovarjali. Poglejte, v Stožicah smo iskali končnega kupca. V Srbiji, v Libiji, v Avstriji, kje smo ga še vse iskali in ga nimamo. Tam smo iz javnega denarja zgradili javne objekte, ostal je pa šoping kot rano v prostoru. Ne, in moj apel je, da si dobro pogledajo ne, na občini, kjera faza je prva, in da ne pazijo sam na to, da garaža smije biti pod objektom, ne, ne pa pod ploščadjo. Pod objekti boste dobili dovolj garažnih mest, ne, ne rabite tega preseška na račun, rekel bi, raščenega terena. Hvala lepa. Hvala arhitektu Mihi Jazmišku, ki je odprl tista vprašanja, zaradi katerih je sploh civilna iniciativa nastala in o katerih bojo še naslednje dva prispevka. Prosim zdaj profesorja doktorja Borisa Gaberščika z naslovom referata Nova zgradba v turističnem mestu ali celovita urbana prenova priobalnega pasu Portoroža. Spoštovani gospod predsednik državnega sveta, spoštovano predsedstvo, gospe in gospodje. Uvodoma mi boste dovolili, da bom najbolj stotič povedal, da je slovenski prostor poleg samega naroda seveda temeljna in največja nacionalna vrednota in eden od konstitutivnih elementov državnosti. Brez prostora ni države. Da je prostor poleg tega izjemnega strateškega pomena, še posebej zato, ker so možnosti rabe in razsežnosti prostora omejene. Če kje, to še posebej velja za kratek slovenski obalni pas. Očitno je, da lokalna uprava ni poklicana za oceno in razvoj širšega prostora v kontekstu regionalne in nacionalne politike. Država pa se žal še ni dokopala do spoznanja, da bi morala za nekatera problemska urbana območja državne pomembnosti prevzeti delno odgovornost za razvoj, kot je to storila s projektom Natura 2000. V Sloveniji nimamo institucionaliziranega sistema regionalnega prostorskega načrtovanja. Imamo le občasne neformalne regionalno-študijske delavnice, na slovenski obali pa regionalne projekte profesor Mihelca in profesor Ravnikarja, ki so vredni temeljite analize. Država pa ni mogla uresničiti reforme lokalne samouprave in ustaviti pokrajine, kar bi bilo za uveljavljanje regionalno-prostorskega načrtovanja in usmeritev razvoja slovenskega priobalnega pasu izredno pomembno. Menim, da smo v položaju, da za mnoge lokalne odločitve nimamo primernih širših strateških prostorskih smernic o urejanju prostora, razen zavarovanja narave Natura 2000. To pa je premalo. Tako se v zelo občutljivih urbanih območjih stalno dogajajo lokalni prostorski posegi, ki jih s svojimi neusklajenimi zasebniškimi podjetniškimi projekti diktirajo umetniki kapitala. Še večkrat pa so to včasih samo špekulanti, ki lastne kapitala sploh nimajo,
računajo pa na večna bančna posojila in donosnost gradnje. Bodimo konkretni. Pri obravnavanem projektu Kaštel ne gre za celovit urbanistični načrt, ki bi dobro reševal kompleksne probleme območja, uveljavljal javni interes in uskladil prostorske razsežnosti in pogoje z predvidenimi rabami tal za bivanje, varstvo narave in kulturne dediščine, rekreacijo in promet, ki bi torej neodvisno od investitorja določal zaželen razplet funkcij, njihov prostorski obseg in podroben dovoljen indeks izrabe tal. Gre le za še en gradbeni projekt garaže, na katerega je investitor zaradi komercialne privlačnosti obesil program cele vrste trgovinskih, gostinskih in servisnih dejavnosti in temu nadel še reklamni naziv Novi poslovno-trgovski center Portoroža. Tako je OPPN risan na kožo določenemu investitorju in njegovemu projektu. V tem kontekstu lahko podvomim tudi o kvaliteto natečajne rešitve in odgovornem delu natečajne komisije. Čeprav moram v zagovor natečajne komisije šteti pravilo, da mora žirija primerjalno ocenjevati le med prispelimi projekti, ne pa to, kar bi bilo po mnenju posameznega člana žirije boljše. Tako natečajne rešitve nudijo razpisovalcu paleto možnih rešitev ter dobre in slabe rešitve posameznih projektov. Tudi v javnem natečaju najbolje ocenjeni projekt pa lahko še vedno ni priporočljiv ali sprejemljiv za izvedbo. Investitor in projektant sta si pač doma na risalni deski nekaj zamislila. S končanim projektom se je ponudnik odpravil na občinsko upravo. Ta pa ob omankanju lastnega demokratičnega pristopa običajno čaka na investitorja z denarjem ter upa, da se bo v sedanjem stilu množične javne razprave že nekaj izcimilo. V tem pogledu so tudi naši predpisi o sodelovanju javnosti formalistični in birokratski. Nemške študije so o sodelovanju civilnih družb ugotovile, da je večja verjetnost, da bo načrt sprejet, če bo investitor svoje gradbene namene od osnovne ideje naprej soočil z mnenjem prebivalstva. In sicer v formalizirani obliki sodelujočega odbora civilne družbe za javno upravo in projektanti. Pri nas investitorju seveda še na misel ne pride, da bi dovolj zgodaj o zamisli poprašal občane in v kontaktu z njimi skušal preveriti svoje programe in prostorske zamisli in temu primerno oblikoval svoj projekt, ker je zmotno prepričan, da bo sodelovanje občanov samo oviralo realizacijo njegovega izvirnega projekta. Naivno pričakuje, da bo svoj projekt lahko sile uveljavil, zato skriva svoje namene pred občani do konca. Zanimivo je, da v tem kontekstu potekajo javne razprave, ki običajno nič ne spremenijo na uradnem prostorskem dokumentu. Zato je logično, da se s tajnim projektiranjem spor z javnostjo lahko s časom lahko samo vedno bolj zaostruje. Nato pa investitor na koncu vrže na mizo svoj najmočnejši adut, da je v pripravo že vložil milijone in da poti nazaj ni. Ne prizna pa, da je zasebni kapital vložil tvegano na lastno odgovornost. Ne bi o tem govoril, če ne bi bilo takih primerov v Sloveniji na desetine. Glej največji primer T6. Kako daleč je vse to od odgovornega načrtovanja in investitorstva,
ter trajnostnega razvoja vidimo povsod po Sloveniji. To je postala že kar uveljavljena metoda zasebnih investitorjev. Tak primer je športni park Stožec v Ljubljani. Gradnja športnih naprav se je pričela brez dokončanega projekta, brez pravega investicijskega programa in brez zaprte finančne konstrukcije. Denarja od zamišljenih trgovin v športnem objektu ni, ker je bilo zanimanje trgovcev za sodelovanje pri projektu precenjeno. Tako celoten projekt ni končan, pa že nosi izgubo v mestni proračun. Podobno se lahko zgodi tudi v Portorožu. Odločitev piranske občine, da bo s formalistično problematično javno razpravo dosegla končno in hitro pozitivno odločitev, je bila očitno zgrešena. Dosegla pa je nasprotno, da so občani in strokovnjaki občino investitorjev z argumentiranim pripombam dobesedno zasuli, ti pa na konkretna vprašanja in pripombe nimajo pravih strokovnih odgovorov. Vsemu temu bi se lahko izognili, če bi upravni investitor pravočasno informiral javnost. Zato tudi trditev, da občina čaka na konstruktivne pripombe civilne družbe, ne more držati. Morda so za občine konstruktivne pripombe samo tiste, ki potrjujejo občinski načrt. Zatrjevanje, da občina tesno sodeluje s krajevno skupnostjo, je zavajajoča, če dobro sodeluje le z njenim predsednikom. Zanimivo je, da je Urad za okolje in prostor občine Piran zdaj govori samo o podzemni garaži z 800 parkirnimi mesti, nič pa o nadgradni palače, kot je razvidno iz projekta. Nihče pri nas takega investitorja tudi ne vpraša, ki ima investicijski program, kaj šele, ali ima lastni kapital za gradno ali bančno posojilo in zaprto finančno konstrukcijo. Dokler to ne bo kristalno jasno, je tudi vsako moraliziranje o tem, da je vsako podaljševanje javne razprave v sedanjih gospodarskih razmerah neodgovorno. Res je namreč prav nasprotno, da premalo poročene investicije običajno zastanejo, so nedokončan mrtvi kapital, kar se poslabšuje gospodarske razmere. Trenutno pa je prisoten le interes enega, to je zasebne firme, ki običajno deluje po načelu. Naredimo nekaj, čeprav vse investicijske dokumentacije še nimamo, in denarja ni nikjer, samo da se bo nekaj delalo. Javnost s tem tvega, da bo Portorož lahko v sedanjih kriznih razmerah nekaj let gradbena jama z gradbeno ograjo. Občina bi lahko analizirala ponesrečeni pristop ljubljanskega župana in iz tega nekaj sklepala. Mislim, da je tak pristop posebej v težkih gospodarskih razmerah neodgovoren in nesprejemljiv. Na videz mnogi prisegajo na trajnostni razvoj, nekateri menedžeri sploh ne vedo, kaj to je, le redki pa se ga držijo. Trajnostni razvoj zahteva najmanj dvoje. Da načrtujemo sonaravno, kar pomeni, da nepovratno ne uničujemo narave, nasprotno, da jo načrtno plemenitimo, kar bi bilo v Portorožu zelo zaželjeno. Drugič, da načrtujemo vzdržno, posebno v času gospodarske krize in le tisto, kar res nujno potrebujemo in za kar imamo na razpolago strokovne, finančne in prostorske vire. Da pustimo dovolj prostorske rezerve, ki ga kasneje lahko smiselno dogradimo. V utopičnih, ponesrečenih finančnih špekulacijah smo že govorili. Kar pa zadeva strokovne vire, mislim na prisotnost zaupanja vrednih strokovnjakov. V primeru gradbenega posega v Koštel resno dvomim v strokovnost.
vsaj glede na veliko serijo upravičenih metodoloških in podrobnih strokovnih pripomb neodvisnih oseb na ta projekt. Sam prostorski vir pa je za razpravo. V portoroškem obalnem prostoru pasu je prostora le še malo. Zato ima prostor izjemno in veliko vrednost in jo ne kaže hitro zapraviti. Razveseljivo je, kako uradu za okolje in prostor vseh preteklih letih uspelo najdragocenejšo lokacijo ob morju obdržati prazno, manj razumljivo pa, ko bi to zdaj v težkih okoliščinah na hitro zapravil. Pa še nekaj o problemu lokalnega prostorskega načrtovanja, za kar je odgovorna občina. Občina Piran bi se morala že davno razjasniti pojmi javnega interesa, to je strateškega regionalnega načrtovanja v okviru primorskega somestja Koper Izola Prilan, vsaj glede osnovnih strateških smernic za varstvo narave in kulturne dediščine, prometa in poselitve s posebnim podarkom na specifičnem portoroškem strateškem razvoju turizma, njegovih značilnosti in zahtev. Portorož namreč ni Koper, ni Izola, ni Piran, ampak svojstvena lokacija in destinacija za turizem in enkratna arhitekturna vrednota, ki zahteva drugačen planski pristop. Dokaz za to je tudi obravnavani poseg v prostor Portoroža. Nekateri se obnašajo tako, kot da so popolnoma praznem prostoru brez omejitev, ker lahko projektirajo po mili volji, ne pa da so v posebnem strateškem prostoru z zapletenimi prometnimi problemi, med podedovanimi vrednotami, predvsem pa med ljudmi, ki so temeljni sestavni del okolja. Za Portorož bi bil v tem trenutku bolj pomembno razmišljanje o strateškem višjem cenovnem razredu turizma, v tem kontekstu pa o višjih zahtevah do kvalitete okolja in rabe prostora. Torej o celoviti prenovi, o socialnih načrtih in okoljskih sanacijah priobalnega pasu, drugačnih alternativnih prostorskih in prometno-tehničnih rešitvah, ki bi imele takojšnji učinek na kvaliteto bivalnega okolja. Naprimer, kako in kje izločiti tranzitni motorni promet iz neposrednega ožjega območja obstoječih hotelov. Ali zato res potrebujemo kar 800 parkirnih mest na eni lokaciji, ali morda manj na dveh lokacijah? Kako smotrno časovno omejiti dostavo oskrbo hotelom? Kako in kje prenoviti delo srednje ceste v peš promenado in s tem postaviti neposredno funkcionalno in likavno povezavo z morsko obalo? Morda urediti kolesarsko stezo Piran-Portorož-Soline, na novo speljati nekatere izbrane lokalne dostopne ceste, ali bi uvedli električna motorna vozila, kot mestna vozila, kot to težo v Ljubljani, in hotelske elektromobile, ki bi bili na razpolago gostom, pa mestne bicikle za izposojo. Zakaj in kako premestiti nekatere lokale, ki ne sodijo neposredno bližino hotelov, ali sanirati sedanje nekulturno okolje? Kako posodobiti kobališne plaže in nazadnje, kako jačati ali na novo urediti center za prostočasne aktivnosti za domače in turiste? V okviru celovite prenove bo delo tudi za gradbenike. Seveda zahteva tak pristop več inovativnosti, večji operativni napor občine, več človečnosti in intelektualnega napora načrtovalcev. Določene večje, še možne infrastrukturne investicije pa bi odložili za nekaj časa, ko bo finančna situacija bolj normalna in ko bodo prostorski načrti skladni s trajnostnimi načeli. Vsak podrobni občinski prostorski načrt bo zgrešen, če bo samo gradbeno všečen,
vendar brez potrebne celovite strukturne izboljšave in dobrih prostorskih rešitev. Portorožu kot velikemu turističnemu centru dajo simbolno podobo stari novi Palace Hotel in turistične palače pokojnega arhitekta profesora Mihelca. To oblikovno vrednoto in prostorsko dominantno bi morali ohraniti in negovati. Samo lepotna kozmetika ogromnega novega objekta ne more reševati strukturnih problemov Portoroža. Zato bi morali nekatere služnostne dejavnosti in objekti, tudi javno garažo, če se le da, dislocirati, zmanjšati ali pa diskretno umestiti v prostor, ne pa da se agresivno pojavlja v središču kaštela, brez obzira na obstoječe naravne, humane in arhitekturne vrednote. S tem povzročamo novo vizualno neusklajenost celotnega ambienta, pa tudi nove dodatne obremenitve prostora. Kvaliteta načrtovalcev se meri tudi po tem, kako so sposobni oblikovati in graditi svojo stavbo v celovito, likovno in kulturno podobo kraja, v konkretnem primeru priobalni pas Portoroža. Tudi v tem je umetnost urbanizma in graditve. Hvala za pozornost. Hvala lepa, profesor Boris Gaberščik. In sicer na temo kaštela, še nadaljna tema, s katero zaključujemo splošno predstavitev problematike, predstavlja dr. Duša Krnel Umek, etnologinja, ki kot krajanka in domačinka govori tokrat o dodatnem razvrednotenju Portoroža z gradnjo kaštela. Prosim. Hvala za besedo. Moji predhodniki so se že lotili temeljnih vprašanj razvoja Portoroža in posebej zadnji dve, kaj bi pomenila gradnja kaštela. Jaz vam bom za konec predstavila nekaj slik, da bo predstava bolj jasna. Tak je bil Portorož ob začetku in so bile stavbe, ki so se gradile okoli in vile dvo- in tronadstropne. Tako si je arhitekt zamislil park pred palasom in dostop do morja in tak je bil Portorož v začetku. Tak je palas sedaj, tukaj so mu dali en prizidek in že takrat smo krajani nasprotovali Istrabenzu, da to zgradi, vendar so prepričevali nas, da finančno in ekonomsko se bo izplačala gradnja in bo prineslo dobiček, samo če bo še ta prizidek. Tako zgleda Portorož danes z vsemi temi hoteli, ki jih je med leti 68 in 76, to je pred 45 leti, gradil arhitekt Mihelc. Glede na okolje so previsoki in preveč jih je, vendar so vsaj malo ta sredozemski vides dali s temi balkoni in s temi barvami. To med tem novim delom tukaj in med splošno plovbo je ta zeleni pas, ki ga hočejo zdaj pozidati še z eno dodatno zgleda 8-nadstropno stavbo, ki bo višja celo od hotela Palace. Načrt, ki ga je imel arhitekt Mihelc in zato so porušili številne stavbe in hotele med cesto in morjem, je bila tudi rušitev te stavbe, sedanje krajevne skupnosti, ki je po nesreči ostala.
In tukaj zadaj, kjer se pa ne vidi tiste stavbe, ki je na poti do auditorija, ki je tukaj za tem zelenjem. Zdaj pa, čemu naj bi ta shopping center koristil? Tukaj je nekaj posnetkov ulice v Portorožu. In naštela sem od Metropola do Bernardina je 30 trgovin z oblačili in obutvijo, potem so še zlatarne, spominki, kioski z bižuterijo, 5 trgovin z jestvinami in vsaj 20 lokalov, gostin, slastičarn, sladoledarn, barov, brez tistih v hotelih. To je ta del, kjer je 50 dreves, sedaj parkirišče, tukaj sta bila dva majhna hotela, ki jih hočejo seveda, ko bi jih tukaj gradili, vse posekali. Skratka, edini del, ki je še zelen v centru Portoroža, del ob palasu, je itak zgradnjo so tudi porušili, bo izginil. Zdaj pa, ko je govor, kakšna pridobitev bo to za Portorož in kako bo ta del urejen, je druga stran teh nizkih stavb, ta je na morje, ki izgleda iz centra Portoroža takole neurejeno. To je na pomol. Ta del so pokrili, ki je bil predviden za povezavo med cerkvijo in glavnim trgom in pomolom. Tako izgleda pogled na središče z arhitekturo in stili od vse povsod. Tako izgleda ta del naprej. To so iz promenade ob morju v središču Portoroža. Takole je človek ne ve, ali je to barakarsko naselje, ali je to letovišče. Vse mogoče stavbe brez sredozemskega stila, kaj šele, da bi govorili lahko o dobrem okusu. To so pa stavbe, ki tukaj stojijo, že vsaj 20 let, ko so jih lastnili, to je ena, kjer je tukaj reklama za Lidl, neurejene, napol podirajoče se. Vsaj 5 je takih stavb v Portorožu, to je tak glavni trg, ki so ga tudi napolnili s takimi kioski, ne spada na en trg urejen. In to so vile od zadaj, s parki. To je ena, meni, da je last ministrstva za zdravje, tudi leta neurejena, v središču Portoroža. Tako pa zgleda za hotelem Palas, ulica, del urejen, tukaj je bila mala trgovina, pa so jo zaprli. Tako pa zgleda druga stran, ta iste ulice, ki je za nas krajana. Po tej ulici mi hodimo in vidite neurejenost tega turističnega kraja. To je parkirišče hotela, to je ta ista ulica, kjer so en del parcele prodali za apartmaje in vikende, ki stojijo poleti in pozimi prazni. To je druga stran hotelov. In tako je pogled polovice hriba na morje, ki ga zakrivajo hoteli, ki so jih zgradili previsoko. In tako bi zakrili še ostali polovici krajanov pogled na morje, da o drugem ne govorimo. Tako so pozidali del za hoteli, s prevelikimi stavbami, te stavbe ob morju so hoteli in zaprli poglede seveda, ker pogled na morje tudi nekaj šteje.
To je stavba rdeča vila ob splošni plovbi, ki je bila nekaj časa galerija in muzej, ker v novi stavbi na kaštelu naj bi bil tudi muzej. Kdo je sedaj lastnik, ne vem. Tako je pogled na ta krajevno skupnost in na del plaže, na kateri se pozida vse mogoče. To je ob morju, neurejeno. To je torej ta del, ki ga, proti kateremu smo se krajani zbrali, pa ne prvič, da ne bi ga pozidali. To je še ena vila, čisto obnovljena, obnovo jo je kazino, ki stoji tudi že vrsto let prazna v središču Portoroža. Res me zanima, kakšna je gospodarnost in občine in teh lastnikov, teh stavb in vseh teh kvadratur, ki stojijo prav v središču Portoroža leta in leta prazne. Tako pa zgledajo te stare vile, tudi ta je bila hotel, ko jih obzidajo z temi velikimi stavbami, to so hoteli, in naredijo čisto, jih stisnejo med te zidove. To je en del, ki ga je občina tudi dala za apartmaje, tukaj čisto na levi strani, ki je tudi po zimi poleti prazno. En del, eno to stavbo od spredaj, ki je bila tudi hotel, so tudi razprodali lastniki hotelov za apartmaje. Skratka, hotele, ki so razprodali za apartmaje, zdaj bi pa nekje spet zidali hotele. To je pogled na Piranski zaliv, to je dijaški dom. Zdaj se bom pa lotila še ene teme. Oskrba z vodo, cel avgust je bila omejitev vode, kazen za zalivanje vrtov je bilo 250 evrov, pri tem pa je Rižanski vodovod, ki je tukaj na tej strani Savudrijskega polotoka, imel svojo vodarno, finansirala gradbeno dovoljenje je dala Piranska občina, je prepustil Istrskemu vodovodu in bo vodo Slovenija plačevala. Toliko o gospodarjanju z vodo in s tem delom v katastrski občini Sečovlje, tole Piran. Zdaj je pa še izziv za vse investitorje in tudi za Piransko občino, ki jo nismo slišali, da bi se kdaj zavzela za celovit Piranski zaliv, ki je tudi del pomembni za turizem, da bi se kdaj zavzela, da bi meja potekala po sredini Savudrijskega polotoka, kajti polovica Savudrijskega polotoka je bila vedno del zgodovinske občine Piran. Tukaj je pa tudi prostora za gradnjo vseh potencialnih investitorjev več kot dovolj, pa naj se Slovenija in z njo tudi Piranska občina, zdaj, ko še ni določena meja s Hrvaško, zavzame ne samo za celovit Piranski zaliv, ampak tudi za polovico Savudrijskega polotoka, kajti te obale imamo res malo in ne vem, zakaj bi jo še tako malo podarjali drugim. Kaj mi predlagamo, da ne bo očitek, da mi ničesar ne predlagamo, ampak samo kritiziramo? V tem delu, tukaj, kjer je Bernardin, med Bernardinom in Portorožem, sta dve veliki skladišči soli, prostor za vsa mogoča parkirišča in tudi šoping centre in tudi ves hrup, ki se vije cele noči
iz plaže in teh lokalov v plaži. Krajani smo večkrat predlagali, kje bi bile te dejavnosti. In je torej teh stavb je v Portorožu za parkirišča in za trgovine in za vse mogoče dejavnosti neizkoriščenih dovolj. Zdaj pa za primerjavo, kako druge, tudi kapitalistične države, skrbijo za svoja priobalna zemljišča. V Švici je javna lastnina priobalno zemljišče Ženevskega jezera. V Italiji je bila prepovedana gradnja ob pasu 300 metrov proti kopnem do leta 2001, pol so spremenili. V Franciji, na Švedskem je 100 metrov, dežela lahko na 300 metrov prepovejo graditi nove objekte. V Franciji zakon iz 95-ga 500 metrov prepoved novih gradenj. Nove ceste morajo biti udaljene 2000 metrov, to je 2 kilometra. Torej, Francija, ki ima veliko več obale in morja, si je lahko to privoščila. Slovenija je zavarovala, veste koliko? Je pri obalno zemljišče 25 metrov. Zdaj pa je naš predlog, vsaj moj predlog. Kaj? Gotovo zavarovati ta priobalni obmorski pas, prepovedati vsako gradnjo, novogradnjo, da se dokler se ne in možnost na tistih parcelah, kjer so te stavbe opuščene, te urediti. Predvsem pa naj se občina Piran začne ukvarjati z urejanjem Portoroža v celoti, ne pa da je vse 5 metrov od glavne ceste neurejeno. Razen tega naj se zavarujejo vse te zelene površine z državnim odlokom, da bo prepovedana, da bo prepovedano sekanje dreves v Portorožu. Nasproti temu naj se še kaj uredi in vse zelene površine naj se urejejo, kar je v prid tako turizmu kot krajamo. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Umekova. Sedaj smo zaključili s predstavitvami problematike, ki smo jo zajeli nekako na makro in mikro ravni. Slišali smo precej kritik na dejstvo, da kupna moč diktira razvoj, da razvoj ne deluje v sozvočju z okoljem, in zahvalil bi se predvsem profesorju Gabrščiku, ko je prvič na tem sestanku omenil besedo sonaravno in zdržno. Sonaravnost in zdržnostna paradigma v trajnostnem razvoju definitivno, kot se zdi, v tem okolju ni dovolj upoštevana. Rad bi tudi opozoril, da je pravzaprav ta razprava bila neke vrste izobraževanja za trajnostni razvoj, izobraževanje, ki naj koristi pravzaprav vsem deležnikom tukaj in tistim na terenu v obalnih občinah. Sam prihajam iz Univerze na Primorskem in sem dekan fakultete za turizem in v tem okviru seveda je cela vrsta dilem, ki zadevajo turistični razvoj in o katerem je bilo govora tudi danes dopoldan. Rad bi opozoril na dejstvo, da ta ista fakulteta in univerza prirejata 27. in 28. novembra posvet na temo odgovorni turizem. Ta posvet bo potekal v Portorožu in sicer z eminentnimi predstavniki iz tujine in domovine in v okviru že znanega oziroma že blagovne znamke, ki ima fakulteta, to je Encuentros, srečanje odgovornih ljudi za odgovorni turizem. V tem pogledu
bi rad videl, da je razprava, ki naj sedaj sledi, predvsem odgovorna do naših želodcev. Če hočemo, da bomo še prišli na kosilo, bi zahteval oziroma prosil, če smo nekako strpni v odnosu do minut, ki so pred nami in razpravo omejimo na maksimalno 5 minut. Pred menoj je 6 razpravljavcev, ki so se prijavili. Ob zaključku 5 minut bom vsakemu pozvonil in ga zaprosil, da v naslednjih minutkah konča. Pred mano je, kot je rečeno, 6 razpravljavcev. Če še kdo želi razpravljati na temo, bodi si na makroravni ali mikroravni o problemih, o katerih smo razpravljali, prosim, če mi lahko prinese prijavnico, ki jo ima pred seboj na mizi. Sedaj pa prosim prvega prijavitelja, ki je prvi prinesel prijavnico, to je Peter Česnik. Lep pozdrav sem skupaj. 5 minut ni veliko za takšno razpravo, posebno, ker čeprav imamo majhno obalo, pri nizki oseki 36 km, pri visoki plimi samo 32, kakor pravijo naši sosedi Hrvati. Vendar, omenjeno je bilo že nekaj, gospod Gaberšček je omenil konferenco med Italijo, Slovenijo in Hrvaško o reševanju. Militantne glave v naši politiki, tako Ljubica Jelušić kot Janez Janša, so vztrajali na topnjači, namesto da bi kupili velik rušilec ali vlačilec, ki bi deloval kot ekološka ladja in kot gasilska ladja v našem pristanišču v Kopru. Spomnite se nazaj, ko je turški feri prevažal tovornjake iz Turčije v Trst in je zagoril ob istrski obali in je goru 3 dni brez nadzora. Če bi se to zgodilo nasproti s Fihese, bi imel res velik problem. Tako da to je ena izmed stvari. Ampak jaz se bom kot letalec upokojen, na ta ostrem koncu letalstva sem bil 36 let, dotakal megalomanske širitve letališča Portorož. Gospod Bosman ima sedaj albatrosa v kletki, ker se 61% delnic na lastništva letališča Portorož vrglo na tržišče, ponudb ni. On je pa lastnik ali občina 28-30%. Kdo bo sedaj pokrival te stroške vzdrževanja letališča? Letališče je do leta 2007 delalo zgubo, potem pa je nekako čudežno začelo z različnimi donacijami in podobne stvari delati saj neki knjižni profit. Podobno proračunu po koncu Bajuk Janševe vlade, ki ga je bilo treba frizirati. Za daljše letališče Portorož moramo premakniti 2 reki. Podaljšati za 200 metrov na 1400 metrov steze. Krajevna skupnost Lucija, jaz sem imel javno tribuno že leta 2008 v sejni dvorani splošne plovbe. In krajani so takrat bili, vsej so imeli parcialne interese, lastniki, apartmajev so rekli preveč hrupa in podobno. Vendar zavedati se moramo, da vizije in usmeritve portoroške turistične dejavnosti dejansko ni. Ali bomo imeli monden turizem in naredili Monte Carlo, ker za masovni turizem nimamo zadost kvadrature peska, da bomo dali ležalnike gor za maso ljudi, ki jo pričakujemo. To je ena izmed stvari. Druga stvar pri letališčih je 1400 metrov, jaz sem pripravljen dati A320, kakršnega ima Adria Airways, v idealnih pogojih noter. Ampak naj kaj kihne, naj bo kaj narobe, naj mi en galop pride v motor in vzletam proti Kaštelu. Jaz sem samo 150 metrov od Kazina Molino na desni strani. Potem ne bo niti avtobusa treba imati, da gremo v Kazino. Bomo vsi v Kažin, da tako rečem. Z tega stališča jaz mislim, da na področju, ki ga imamo, to letališče ni umestno. Športna dejavnost, padalsko svetovno prvenstvo in druge, letalska šola Solinera. To gre lahko vse v letališče Gabrk pri Divači, ki je v krogu 3-4 km neposeljeno. Ni nobenih problemov, razen z vremena. To
imamo pa tudi v Portorožu. Dodatno portoroško letališče je komaj 2 metra nad morsko gladino v primerih visokega plimovanja in imamo termalno ogrevanje zemlje in so plime večje, skoraj vsako leto, dobimo poplavo in je letališče poplavljeno. Kakšni so ukrepi, mi ni do zdaj znano, noben zna objasniti, ali so rezervni tanki za letalsko gorivo dvoplastni, da če se eden prelukne, še ta drug drži ali ne. To so stvari. Druga stvar, podaljševanje piste bo prineslo večje avione, s tem večjo obremenitev na krajinski park. Čudovita kolesarska steza od Dragonje, vasi Dragonja, pa do Pirana je premalo oglaševana in premalo izkoriščena. Povezana s Parancano lahko podaljša sezono. Letališče, kot je že gospod Jazbenšek rekel, velika parkirna ploščad, bi se lahko naredila tam in trgovski center, če že to treba. Ampak imajo trgovski center v Bujah, imajo trgovski center v Novem gradu, jih imajo 4 v Poreču, jih imamo v Pamu v Italiji in imamo tudi v Kopru. Za mrtvo sezono mi ne rabimo megacentra, kot je BTC, v piranskem območju. In naprej nazaj do letališča. Koliko časa bomo mi davkoplačevalci iz cele Slovenije še plačevali državi, da se to letališče vzdržuje, ker je marginalno finančno uspešno. Da bomo pa dobili Donalda Trumpa, da bo prišel igrati v kazino v Palace, pa ne verjamem. Lastniki večjih objektov, kot so pa Istrabenz, pa živimo v kakšnem zosuso. Ponudbe Rusom ali pa ponudbe iz ruskega trga so se v Črni gori pokazale kot izredno slabe. Črnogorci, govoril sem z Milom Đukanovićem osebno, so pokupili dele Ulcinja in Budve, gradili sicer po predpisih 300, 400, 500 metrov od obale, vendar prišli do školjke in potem neopremljen hotel pustili pri miru, niso naredili infrastrukture, kar se tiče cest. Đukanović je v svojih pogodbah rekel, če v 2 letih niste to usposobili in uredili, je pogodba nična in greste ven. Pri nas naša politika tega ni sposobna. Tako da megalomanske rešitev, širitev letališča Portorož, mislim, da je v današnjem času prav tako neumestna, kot je povečanje letališča Cerklje ob Krki, katere bivši župan na Bizeljskem, minister Vizjak, sedaj tako fermentno in učinkovito in energetično poriva. Hvala. Hvala lepa, gospod Česnik. Naslednji razpravljalec, ki se je prijavil, je dr. Mojca Sašek Divjak. Hvala lepa za besedo. Spoštovani, na Urbanističnem inštitutu Republike Slovenije smo bili obveščeni po svetu in vabljeni k razpravi. Zato dovolite v zvezi s tem nekaj besed, saj smo se slovenskim priobalnim pasom v preteklih letih v okviru različnih projektov večkrat ukvarjali. Ker pa nismo vključeni pri izdelavi OPPN Kaštel in trenutno ne izvajamo v občini Piran nobenih projektov, lahko razvoj Portoroža predstavimo le nekaj splošnih stališč, ki se vežejo na bolj na problematiko urbanizma in njegove vloge v družbi nasploh. Žal, urbanizem vedno bolj izgublja svojo vlogo usmerjevalca in regulatorja prostorskega razvoja in je kot stroka čedalje bolj marginaliziran. Ne nazadnje je dokaz za to tudi dejstvo, da nimamo več ministrstva za prostor. Primarne naloge urbanističnega načrtovanja, ki so usklajevanje različnih procesov in interesov v prostoru na način, ki bi omogočil čim bolj racionalno rabo prostora in ustvarjanje čim bolj funkcionalnega, gospodarnega, humanega in estetskega okolja, so vedno bolj zreducirane na preprosto urisovanje želja investitorjev. Tako privatnih kot družbenih, javnih kot zasebnih, ki pa v večini primerov primarno zanima čim večji dobiček, ne glede na širši družbeni interes in načela dobrega urbanizma.
Posledice takega odnosa do urbanizma so vedno bolj opazne v prostoru, še posebej v dragocenem obmorskem pasu, ki je bil po drugi svetovni vojni in tudi zadnjih 20 let prostor velikih gradbenih pritiskov. Eden od vzrokov za takšno stanje je splošna družbena in politična klima, ki pod krinko bolj ugodnega poslovnega okolja za investitorje vedno manj omejuje posege v prostor in dopušča zemljiško špekulacijo. Ekonomska situacija pa tudi na žalost spodbuja občine pri prodaji kvalitetnih zemljišč za zapolnjevalne lukenj v občinskih proračunih. Predlog OPPN Kaštel je po našem mnenju problematičen iz več razlogov. Mislimo, da bi moral biti podarek predvsem na reševanju Kaštela v kontekstu celote, kar pomeni kot centralna površina, ki je zelo pomembna za Portorož in tudi druga mesta v priobalnem pasu, in upoštevati sodobno urbano prenovo. Pomembno je tudi ohranjanje in ustvarjanje ustreznega merila, ki je bilo porušeno po drugi svetovni vojni, ko so veliki hotelski objekti množičnega turizma zasenčili manjše hotele in zgradbe iz prejšnjih obdobij, ali pa so bili tudi vzrok njihovih rušitev. Opazno je seveda pomankanje zelenih površin. Potrebe so po odprtem javnem prostoru s kvalitetno parkovno ureditvijo in pa večje razmisleke o povezavi in odnosu do morja, to se pravi pristopi do morja, pogledi in tako naprej. Predlagana zgradba trgovsko-poslovnega središča s podzemno garažo je po našem mnenju predimenzionirana v tem prostoru, predvsem glede na hotel Palace, ki je ikona Portoroža in naj bi ohranil svoj dominantni pomen. Imamo pa pripombe tudi na program. Trgovsko-poslovni program ne potrebuje lokacije v neposredni bližini obale, taka vsebina bi lahko bila situirana na robu kraja, ne pa v najožjem središču. Gre za sveja ohranjene kulturne in naravne dediščine, za to, da dorečemo, kakšna ureditev ne bi bila, kakšna ne bi bila ta parkovna ureditev. Slabo je rešena tudi prometna ureditev. Kot vidimo iz načrtov, so problematični vozi, vprašanje rondoja ni rešeno, vprašanje avtobusnega postajališča. Če zaključim, končno, kljub temu, da vemo, da je bilo že kar nekaj javnih razprav, da so bile delavnice in tako naprej v občini, se nam zdi bistven odnos do celotne ureditve Portoroža oziroma do celotne ureditve obale. Da ne smemo pač gledati na Kaštel parcialno, kar je bilo danes tudi že večkrat poudarjeno, in zato predlagamo ponovno razmislek o celoti, razmislek o osnovnih izhodiščih in šele potem nek razpis odprtega javnega, lahko tudi mednarodnega natečaja za najboljši predlog ureditve. Hvala lepa. Hvala lepa. Dr. Mojca Sašek Divjak, naslednjega, ki ga imam pred seboj za razpravo, je Tatjana Lesjak-Klun, ki jo prosim k govornici. Uvodoma sem že omenila, da se civilna iniciativa zauzema, da bi splošni interes za javno dobro in skrb za državljane postavljali pred sebične, odtujene, špekulativne naložbe in predrzne interese kapitala in samozadostno lokalno politiko. Zato mi dovolite, da se v nadaljevanju dotaknem treh različnih sklopov in bom skušala biti najkrajša. Gre za odgovornost ali odsotnost, pomankanje ali sploh brez odgovornosti
funkcioniranja tolikih in tolikih lokalnih organov, kar civilno inicijativo neskončno preseneča in žalosti. Zato uvodoma samo nekaj misli, kaj pravi tudi slovenski slovar knjižnega jezika o odgovornosti in kako jo opredeljuje. Pojasnjuje, da je odgovornost dolžnost sprejeti sankcije oziroma dati opravičilo, pa tudi kot jasnost, značilnost človeka, ki si prizadeva zadovoljevati norme, izpolnjevati zahteve dolžnosti. Istočasno je odgovornost naloga ali obveznost, je odnos, pri katerem mora vsakdo dajati pojasnilo, je utemeljitev za svoje delo, za ravnanje, je lastnost in značilnost tega, kar zaradi pomembnih posledic zahteva veliko znanja in veliko skrbnosti. Družba, v kateri živimo, pa je usmerjena k tako imenovanemu uspehu, velikim dosežkom in še večjim dobičkom, če je le mogoče. Vse pogosteje, skoraj da dnevno, pa se srečujemo s pomankanjem in kršitvijo odgovornosti posameznikov, institucij, najvišjih državnih organov, naj si bo na ekonomski, politični, okoljski, družbeni in tudi seveda drugih ravneh. Torej, vsako pomembno delo je povezano z odgovornostjo, ki obenem prinaša tudi kompetence, pristojnosti, pravice, izzive, priložnosti in še kaj drugega. Vendar je odgovoren človek, po našem mnenju, pa naj si bo to uradnik, inšpektor, politik, župan, poslanec, svetnik, učitelj, zdravnik, sposoben vzpostaviti kritično distanco do svojega dela ali ne dela, pripravljen je popraviti škodo, ki jo je povzročil, se opravičiti za storjene napake. Pripravljen je poskrbeti tudi za tisto znanje, ki ga njegovo delovno mesto zahteva, odgovorno razmišljati in odgovorno delovati. Pripravljen naj bi bil zagovarjati svoja dejanja in argumentirati svojo nedejavnost. Neodgovornost žal botruje prenekaterim nepopravljivim napakam, oviram, nesporazumom in nadaljnim zapletom. Samo mimo grede, legendarni britanski politik in državnik, diplomat in še marsikaj, Winston Churchill, je odgovornost pojmoval kot čast, privilegij, sveto dolžnost in neizogibno obveznost. Zanj je bilo življenje brez odgovornosti prazno, nezanimivo in nevredno človeka. Zdi pa se, da je v naši družbi prostovoljno sprejemanje in priznavanje odgovornosti bolj izjema kot pravilo. Tako se obnašamo do maternega jezika, do narave, naravne in kulturne dediščine, do krajine, kot celote in še marsičesa. Nesreč, ki preraščajo v tragedijo in jih povzroča človekova neodgovornost, sebičnost, neustavljiv pohlep, je nešteto, zajeta je celotna zemlja, kaj šele majhna Slovenija. Če se bomo uspeli z dejanji oprijeti besedne zveze trajnostni razvoj, se zgledovati po naših prednikih, ki so zaradi nuje do popolnosti izoblikovali upravljanje zadev v svojih skupnostih, potem iz tega izhaja tudi modrost, da je rabo narave smiselno omejevati. In kot pravi ena naših prvih krajinskih ekologov, profesor dr. Boštjan Anko, citiram, prihodnost po takem modelu ni v avtoritativnem uveljavljanju lastništva, zakonodaje in nadzora, ni v tekmovanju ali tehnoloških rešitvah, ampak poleg vsega navedenega tudi v uveljavljanju sožitja, sodelovanja, dialoga in učenja kot interaktivnega oblikovanja skupnih norm. In ko že govorimo o obali in njenih mestecih, v spoštljivo starem dokumentu Piranskega arhiva iz leta 1474
59. člen 66. poglavja Piranskega statuta, ki je bil sprejet v Piranskem svetu 19. februarja istega leta, najdemo enega naših najstarejših dokumentov o gospodarjenju z gozdom. Izstopata pa dve zanimivi ideji. In sicer, preprost, vendar na beneški način, učinkovito organiziran nadzor nad gozdovi, ki jih je bilo seveda takrat v zaledju dovolj, ki so bili v občinski lasti z močnim poudarkom na osebni odgovornosti. In drugič, skrb za trajnost donosov oziroma regeneracijo gozda, ki jo je kontinentalno gospodarstvo prevzelo mnogo kasneje. Torej, statut piranskih svetnikov je odlično funkcioniral že v 15. stoletju. In ko smo pri drevesih, teh večnih, zvestih spremljevalcih, s katerimi je človek tesno in nerazdružljivo povezan, od zibelke do rakve. Lahko jih obravnavamo z estetsko-pesniškega ali strokovno-botaničnega, gozdarsko-ekonomičnega vidika. Lahko se v pomladno ozelenelem gozdu predajamo svojimi mislim, lahko jih občudujemo v parkih in botaničnih vrtovih. Brez njih nam ni živeti. Ali malo kateri kraj in njegovi prebivalci imajo tako srečo, kot je primer Nove Gorice, ki ni le mesto vrtnic v pravem pomenu besede, temveč tudi mesto prečudovitih dreves, od tega mnogih eksotov. Mesto je s svojimi drevesi brez dvoma posebnost. Običajno po svetu tako skrbno izbrana drevesa raste v parkih ali botaničnih vrtovih. In največ zaslug za zasaditev vseh vrst dreves ima že pokojni prvi direktor Novogoriške komunale, gospod Žarko Bole, z delavci, ki so jih zasadili. Rastejo v vsej svoji veličini, v okras, v estetsko občudovanje in omogočajo čisti zrak krajano. Namenili so jim celo knjižico Drevesa, bogatstvo Nove Gorice. Se kdaj v prihodnosti kaj podobnega obeta Portorožu ali drugim obalnim krajem? Vendar ne pozabimo, drevesa rastejo 40, 50, 100 let ali več, zbetonirati in za vselej uničiti zemljo, ki jo imamo, pa jo mogoče v nekaj dneh. In zaključujem z naslednjim. A mogoče se le jasni, kajti uveljavljati se je začel novi tip turizma, ki združuje načela počasnega turizma, kot so trajnost, odgovornost in sonaravnost. Nova turistična ponudba se oblikuje na področjih, ki jih zaznamujejo dragoceni, naravoslovni elementi in voda. Tako imenovani slow tourism je nova filozofija počasnega in kakovostnega turizma, ki bo prispevala h krepitvi ponudbe zgornjega Jadrana, z njegovimi edinstvenimi značilnostmi. Na določenih področjih in območjih bo turistična ponudba zagotovljena skozi celotno sezono. Z vključitvijo šol bodo dosegli večjo razširjenost slow tourism filozofije in s tem seveda ekoturizma. Povečalo se bo zavedanje mladih generacij o pomembnosti do okoljskih in naravnih virov. V tem projektu sodeluje že 30 partnerjev, 14 iz Slovenije, 16 iz Italije. Sprašujem, ali je Portorož med njimi. Hvala lepa. Gospa Tatjana Lesja-Klun. Naslednji razpravljalec je dr. Peter Pfister. Ob vseh teh kritikah ali poskusih, da se z nekimi pravilniki, z nekimi merili in tako dalje, da pri nas kaj doseči, moramo najprej povedati, da je naša izkušnja izredno slaba. To počenjamo že približno 50 let, skoraj z istimi besedami, kjer je pred 50 leti, točno pred toliko časa, recimo samo kot vzorec, bil narejen en izmed prvih načrtov za prenovo nekega starejšega mesta, to je bil Tržič na Gorenjskem, in ker je bilo to prepovedano izvajati. Ko je bilo to seveda predstavljeno na mednarodnem nivoju, na svetovnem kongresu,
so tam sprejeli način, na kakšen je bil narejen ta načrt, bom povedal tudi, zakaj to kot vzorec pojavljam, sprejeto kot eno izmed izhodišč za bodoče planiranje recimo mestnih prenov in podobnega. Open planning system. Nalašč v angleščini povem, ker pri nas je bilo rečeno, da je odprto načrtovanje, ampak pri nas tega ni bilo sprejeto. In tako dalje, in tako dalje. In ta open planning system, oziroma načrtovanje skupaj s prebivalci, je doživel prav v letošnjem letu, ker poiskati moramo tudi krivce, ki niso samo v politiki in gospodarstvu, ampak tudi pri izvajanju in direktnem načrtovanju na Beneškem bienalu arhitekture. In če preverim samo nek zaključek, ki ga je podal britanski arhitekt in kurator tega festivala oziroma bienala David Chipperfield, piše takole: čas ekscentričnih in megalomanskih projektov, pod katere so se podpisovali zvezdniški arhitekti in zaradi katerih se je arhitektura dodobra skomercializirala, je minil. Zdaj naj bi se arhitekti usmerili na družbene vidike arhitekture, se pri tem povezali med seboj in z drugimi strokovnjaki, ki se ukvarjajo s prostorom in družbo. V to smer ne bi šlo tudi razmišljanje do naslednjega 14. bienala, to je čez toliko časa, ko naj bi več vedeli o tem, kaj ljudje potrebujejo in si želijo in kakšen odgovor na to lahko ponudijo arhitekti, pa naj bodo urbanisti, gradbeniki ali kdorkoli drug. Namreč gre za to, da imamo ogromno pravil napisanih. Prej, ko je bila strategija Slovenije, recimo bi lahko citirali tudi še prvo strategijo razvoja Slovenije, v katerem je v 72. členu zelo jasno napisano, prenova ima prednost pred novogradno in tako dalje. In da je to res, je na vratih paviljona ene izmed edinih držav, ki nima gospodarskih problemov, napisano takole: zmanjšaj, recikliraj in znova uporabi. To je Nemčija. Jaz upam, da se bo vsaj spet kdaj ponovilo, ker tisto, ko smo za načrte prenove nekje uspeli prinesti nazaj v naš prostor, pa ne bo to Jugoslavija, Slovenija ali karkoli že drugega, je bilo sprejeto potem šele, ko smo organizirali prvi referendum prebivalcev kraja o tistem načrtu, ki je bil narejen skupaj z njimi. Referenduma se je udeležilo skoraj vse prebivalstvo in podprlo ga je 94% teh prebivalcev. Ampak v tistem politični in drugi sferi, danes v gospodarski sferi, seveda tega ni bilo mogoče sprejeti, ampak čez eno leto, ko je bilo to spet objavljeno zune in prinešeno nazaj v Slovenijo, da smo to mi tudi uspeli narediti, je bilo pa dovoljeno, da se ta načrt uporablja. Torej, ne bodimo tako kot Slovenija vedno, da ne znamo izkoristiti tujih izkušenj, ampak dajmo na njih graditi tisto bodočnost, ki jo gradijo najnaprednejše države. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Peter Fister. K razpravi se je prijavil tudi krajan, gospod Matjaž Maček. Zgodilo se je v zadnjem trenutku, da član civilne iniciative in krajan, gospod Matjaž Maček, ni utegnil priti in je prosil, če bi le vsaj nekaj njegovih misli posredovala tukaj. Naslov njegovega prispevka je pa terorizem kot način opravljanja gostinske dejavnosti. V Portorožu nekateri gostinski lokali opravljajo svojo dejavnost na način, ki ga lahko opišemo samo kot terorističnega. Gre za tiste lokale na portoroški plaži, ki predvajajo glasbo kot del svoje ponudbe. Problem ni glasba sama po sebi, pač pa glasba, ki je veliko preglasna, ki je tako glasna, da ni več glasba, ampak je hrup, ki izvaja fizično nasilje,
fizično nasilje nad prebivalci stalnimi ali pa začasnimi. Tu gre za notorični problem, ki traja že vrsto let, čigar problematičnost se še posebej pokazala letos poleti, ko je za časa tako imenovane portoroške noči, ki traja od 11.8. do 18.8., torej portoroški teden noči, ne samo portoroška noč, prišlo do prave orgije fizičnega nasilja v obliki neznosnega hrupa, ki je uradno trajal do tretje ure zjutraj. Dejansko pa do onemoglosti izvajalcev in predvajalcev tako imenovane glasbe ali tako imenovane dobre glasbe. Neuradno merjene hrupa v tem tednu je pokazalo povprečno vrednost za hrup v 7 nočeh 112 decibelov. Merjeno ob eni uri zjutraj. Uradno dovoljena obremenitev s hrupom po noči za takšno območje kot je Portorož pa znaša 45 decibelov. Matematika je na dlani. Tu gre za ogromno preseganje dovoljene ravni hrupa in kršenje norm. Morda je še bolj poveden podatek, da je prag bolečine, do katere pride zaradi hrupa, definiran pri 120 decibelih. To pa pomeni, da je hrup za časa portoroških noči že mejil na bolečino. Takšen hrup je značilen za vso poletno sezono, se pa redno in tedensko dogaja tudi izven poletne sezone. Bom skušala krajšati, vendar kolikor se bo dal. Odsotnost hrupa je eden pomembnih kazalcev za kakovost življenja. Več ko je hrupa, slabše je kakovost življenja. Hrup je neželena in zdravju škodljiva oblika zvoka. Obremenjevanje ljudi s hrupom ne škodi samo njihovemu dobremu počutju, pač pa lahko povzroči trajno poškodovanje zdravja. Smernice o nočnem hrupu, ki jih je leta 2009 izdala Svetovna zdravstvena organizacija WHO, izhajajo v svojih priporočilih iz dokazov, da ima hrup za posledico motne spanja, zmanjšanje pravilne sposobnosti, bolezni srca in ožilja in absolutne poškodbe sluha. To pomeni, da se na hrup telesno ni mogoče privaditi, da je hrup vedno znova enako moteč in škodljiv. In priporočilo smernic glede ravni nočnega hrupa je samo 40 decibelov, ne pa tistih 112, ki se jih je doživljalo. Hrup v Portorožu praviloma krepko presega 100 decibelov. Pri tem je treba za pravilno razumevanje teh podatkov upoštevati, da je decibelna skala logaritemska in zvišanje ravni zvoka za 3 decibele pomeni že podvojitev jakosti zvoka. Hrup na portoroški način ni samo kršitev zakona in podzakonskih predpisov, pač pa je groba kršitev ustavne pravice državljana do zdravega življenjskega okolja. To je 72. člen ustave, ki seveda implicira pravico do primernega nočnega počitka. Omalovaževanje te ustavne norme je značilno za občino Piran. Hrup pa ne pomeni samo kršitve ustave, zakona in drugih predpisov v zvezi z zdravjem in dobrim počutjem, ampak je hud poseg v osebno integriteto posameznika, v pravico, da svobodno odloča o tem, kako bo živel s tem, ko ga posiljujejo s hrupom. Poleg tega je proizvodna hrupa nelegitimno polaščanje javnega dobra, kar zračni prostor Portoroža prav gotovo je. Občinski organi bi morali zahtevati od policije in inšpekcije informacije glede kršitev predpisov in zlorab dovoljen in šele na osnovi teh povratnih informacij ne izdajati omenjenih dovoljen. Pa tega ne počno. Res je pa tudi, da tudi policija in inšpekcije svojega dela ne opravljajo tako, kot bi morale. Policija s tem, da ne dela sistematično zapisnikov o prijavljenih in ugotovitvah in kršitvah predpisov, če pa jih že dela, jih ne posreduje občini. Inšpekcija pa zato, ker sploh ne inšpecira. Kdor sledi zgodbi o hrupu po vseh labirintih naše države in lokalne samouprave, se lahko prepriča, da so prelaganje odgovornosti drug na drugega, sklicevanje na nepristojnost, neukrepanje ob podani pristojnosti in opuščanje dolžnih ravnanj poglavitne značilnosti sistemskega kaosa, v katerem živimo.
Prav neverjetna je stopnja arogance in brezbrižnosti občinske oblasti, ki se požvižga ne samo na hud problem svojih občanov, pač pa tudi na škodo, ki nastaja za občino, vsem pritožbam, protestom in izraženemu nezadovoljstvu na vkljub. Občina v bistvu sporoča občanom, dragi občani, uživali boste toliko nočnega počitka, kot vam ga bodo gostinci milostno dopustili. Žal ustavna ureditev Republike Slovenije ne pozna inštituta impeachmenta za župane občin. Lahko bi navajali še celo vrsto drugih argumentov in problematike javnega interesa, ki je postala plen partikularnih interesnih skupin, ki medsebojno tekmujejo za prevlado in za vpliv. Ena od posledic te oplenjenosti občine je tudi odsotnost turistične politike piranske občine, ki bi načrtovala in uveljavljala vzdržen gospodarski razvoj, saj je turizem najpomembnejša gospodarska panoga. Odsotnost turistične politike se kaže ravno v prevladi razgrajaštva, ki ga občina podpira in legalizira s tem, ko podaljšuje obratovalni, še poseben pa predvajalni čas glasbe v lokalih, v zgodne jutranje ure in s tem, ko ne določa glasnosti, decibelnosti glasbe, če pa že določi jakost kot pogoj pri izdaji dovoljenja, se imetniki dovoljen na to določilo popolnoma požvižgajo. Občinski odlok dovoljuje predvajanje glasbe na prostem do ene ure, brez kakršnekoli omejitve glasnosti, kar policija uporablja kot priročen izgovor za neukrepanje. Policija ne bi ukrepala tudi, če bi šel krup čez prag bolečine. Med 11. in 18. avgustom za časa portoroških noči je bilo uradno dovoljeno predvajati glasbo, katerih koli že hrupnosti celo do 3. ure zjutraj. In zaključujem. Gostinci sicer najdejo za hrup le malo odjemalcev, zato je čisti učinek vsega početja prav gotovo negativen. Še posebej, če upoštevamo predčasne odhode hotelskih gostov in tistih, ki bivajo pri sobodajalcih. Gost na vprašanje, kako je spal, odgovori za proti vprašanjem, če niso morda praznovali kakšnega nacionalnega praznika, ker je bilo tako hrupno. Ko izve, da je bila to običajna noč, gost praviloma zaprosi za račun in odide. Na osnovi povedanega se lahko zastavi vprašanje, če je koncu koncev gostinska ponudba, ki temelji na hrupu, nedobičkonosna, čemu gostinci s tako ponudbo nadaljujejo? Problem gostincev je tudi v tem, da je njihova perspektiva izrazito kratkoročna in da nimajo zoblikovanega poslovnega modela svojega poslovanja. Zato stopnjujejo jakost hrupa, premo so razmerno s slabšanjem poslovnih rezultatov, do končnega bankrota. Dejstvo je, da je hrup in fizično nasilje, ne glede na uro dogajanja, nesprejemljiv. Je pa res, da je v nočnih urah še toliko bolj moteč. Vodilo, po katerem delujejo nekateri gostinci in občina, ki jim pri tem sledi in jih podpira, se glasi. Citiram. Hrup, hrup, über alles, je zapisal avtor. Hrup torej čez vse. Prakse, ki ga podpirajo in realizirajo, je zanesljiv način za zaton Portoroža kot turističnega kraja, kot tudi kot kraja prijaznega do njegovih stalnih in začasnih prebivalcev in do kraja prijetnega gibanja. K temu glasbenemu ozvočenju Portoroža pa civilna iniciativa in ostali člani dodajajo tudi neznosno hrumenje vsakršnega prometa, praznih kamionov, ki se podijo po serpentinah od Valete do centra Portoroža, praznih avtobusov, nekateri imajo morda včasih tudi 5 potnikov, in pa seveda tisto, kar je v zadnjih letih postalo še toliko bolj neuzdržno in nedopustno, najtežje Kawasaki, najtežje Honde in še vsi ostali težki motorji imajo portoroške serpentine stoletnih lip in stoletnih platan dobesedno za poligon tekmovalnosti in to seveda ob katerikoli urah, še najraje v nočnih urah, tja do 3. In zadnji stavek. Na koncu je odgovor na vprašanje, kaj storiti. Ker sistem, tako kot je postavljen, ne deluje,
Problem hrupa pa se iz leta v leto povečuje, predlagamo, da sprejme občina poseben odlok o hrupu, da pooblasti svojo inšpekcijo za ugotavljanje in merjenje hrupa in da jo opremi s primerno napravo za merjenje hrupa. Tega in noben predpis ne prepoveduje. Hvala lepa v imenu gospoda Mačka. Hvala lepa. Naslednja za razpravo je gospa Mateja Marinko, krajanka. Lepo pozdravljeni vsi. Jaz sem šele včeraj izvedla za današnji posvet, pa sem se vendarle odločila, da ga obiščem, poslušam, kaj imate povedati. In pristavim še svoj lonček, čeprav je bilo že skoraj vse povedano, kar bi želela povedati. Spoštovani gospod župan, ki vas vidim tamle, jaz bi vam rada povedala sledeče. Portorož je naš dom. V ta dom vabimo svoje goste, ki nam prinašajo, hvala Bogu, zaslužek in denar. Ampak če se mi, Portorožani, ne bomo dobro počutili v svojem domu, potem tudi naši gostje ne bodo zadovoljni s tem, ker bomo neprijazni do njih, zadečni, osorni in v taki okolici nihče ne želi niti bivati, niti preživljati svojega tako težko zaželjenega in dobro plačenega dopusta. To se pravi, občinska oblast mora nam, krajanom, zagotoviti primerno življenjsko okolje, da bomo mi lahko svoje goste povabili v svoj dom in se bodo tam počutili dobro. Ko se pa dotaknemo megalomanskih gradenj, ki jih v Portorožu izvajamo, potem prosim, ne govorimo samo o kaštelu, ne govorimo o vrtnariji, ne govorimo o garažni hiši na Valeti. Dejmo enkrat za Božjo voljo začeti govoriti o Portorožu, o celem kraju, o Piranu, o Luciji, vse to je en sam prostor. In če se vrnem samo še z besedo na Valeto, to bo še groznejši poseg v kraj kot kaštelj, ker bomo uničili ogromno zeleno površino in jo bomo zabetonirali. V kaštelu bomo naredili nov beton, a ni bilo dovolj takrat pred leti, da so nam rekli Porto beton in smo se morali zelo truditi, da smo prišli nazaj v Porto Rož. In še nekaj, pejte kdaj v kakšen turističen kraj k sosedom. Nakupovalna središča so 10 kilometrov izven. In dejte nam že naš Portorož nazaj. Hvala lepa. Hvala lepa. Naslednja se je k razpravi prijavila gospa Manca Plazar iz občine Piran. Hvala za besedo in hvala vsem razpravljalcem, ki so nam osvetlili ponovno morda še nove vidike tega projekta, ki ga še nismo poznali. Moje ime je Manca Plazar in tukaj nastopam ne samo prvič seveda kot vodja urada za okolje in prostor občine Piran in kot taka tudi prevzemam strokovno odgovornost za ta projekt, če že govorimo o odgovornosti. Nastopam pa vsaj v tem začetnem uvodnem delu tudi kot izvajalka projekta KAMP, ki ga je imenil gospod Bricelj. Spomnim se trenutkov, ko smo kot urbanisti prehodili vsak centimeter slovenske obale in ga nekako prostorsko razdelili na tri enote. Določili smo, da v določenih predeljih se ne sme premakniti niti kamenčka, da bi ga lahko trajnostno ohranili. Govorimo o Mesečevem zalivu, recimo pa o podobnih območjih. V drugih območjih smo vse podredili temu, da se ohrani naravna in kulturna dediščina tega prostora. To, stojim za temi besedami, to tudi občine Piran globoko podpira. Trajnostno urejanje sečoveljskih solin je naša prioriteta. Kot eni prvih smo podprli tudi program razvoja sečoveljskih solin, podpiramo tudi strunjanske soline. So pa tudi v slovenski obali še tretje območja in to so zlasti znotraj naselij, ker trajnostni razvoj ne pomeni samo možnosti zanikanja vsake gradnje in vsakega razvoja, ampak je znotraj teh naselij, teh območij možnost tudi nekih dodatnih prostorskih intervencij. Če govorimo o trajnostnem razvoju naselij, trajnostnem razvoju prostora, so gotovo naselja in samo še naselja tista, kjer želimo prostor razvijati. Vemo, da je trajnostni postulat razvijati naselja in ohranjati območja izven naselja čim bolj prazna. Tega se skušamo držati tudi v občini Piran.
vendar mislim, da nam to tudi uspeva. Prav tako skušamo trajnostni razvoj poselitve povezati tudi s čim bolj trajnostnimi vzorci mobilnosti in vzorci varovanja krajine. Pojavili so se danes očitki, da razvoj Portoroža ni celovit. Razvoj Portoroža skušamo obravnavati celovito, kolikor lahko. Izdelane so bile strokovne podlage za OPN, tako za urbanizem, tako kot za promet, tako tudi kot za zelene površine. In pri vsakem OPN-ju, ki ga začnemo sprejemati, se skušamo oziroma ne skušamo, držimo se teh usmeritev, ki so bile dane za občinski prostorski načrt. Občinski prostorski načrt še ni sprejet. Jaz sem prva, ki trdi, da bi moral biti, vendar krivda ni na naši strani. Vemo, kje so težave v teh postopkih, žogica je na strani državnih institucij. Menim, da smo se problema specifično, če govorimo o prostorski razvoj Portoroža, s poudarkom na Kaštelu, gotovo je stvar, ki bi jo lahko tudi mi kot strokovna služba naredili bolje, vendar skušali smo narediti največ, kot je bilo mogoče. Že leta, desetletja je območje Kaštela določeno kot območje, kamor naj bi se umestila podzemna garažna hiša in ki naj bi rešila parkirne zagate celotnega Portoroža. Zakaj 800 parkirnih mest? O tej cifri ne govorimo slučajno. Ta cifra se pojavlja v prometni študiji za OPN in hkrati je tudi rezultat tega, da želimo celotna parkirna mesta v Portorožu, ki zasedajo izjemno dragocene površine ob promenadi in v raznih žepih od morju, spraviti pod zemljo. In mislim, da ni posameznika, ki bi mi ugovarjal, da bi bil Portorož veliko boljši brez enega zaparkiranega parkirnega mesta, s promenado namenjeno kolesarjem, pešcem in ostalim uporabnikom, morda celo s tirnim javnim prevozom, ki ga prav tako načrtujemo in ga dolgoročno želimo izpeljati, kot je pa sedaj, ko je dejansko Portorož eno veliko javno parkirišče. To je teh 800 parkirnih mest, o katerih govorimo pod Kaštelom. Drugi del programskih vsebin, sicer se govori, da je to špekulacija investitorja, ampak jaz sem prva oseba, ki ve, da ni tako. Vsebine, ki so del tega OPPN-ja, so bile postavljene na javni tribuni v Portorožu, na dveh javnih tribunah, ki se jih je udeležilo okoli 400 ljudi. Torej imajo neko kredibilnost. Govorimo o, pojavile so se želje za tržnico, za pošto, za lekarno, zdravstveno ambulanto, butike, živilske prodajalne. Pojavila se je želja o neki veliki tlakovani javni površini, ki bi služila in kot tržnica in kot površina za auditori. In to je bila programska zasnova za ta OPPN. Že v sami razpravi o OPPN-ju je bilo rečeno, da je tlakovana površina prevelika, tako da smo v fazi optimizacije projekta to površino zmanjšali in se je oblikovala kot park. Zakaj center Portoroža oblikovati ravno tukaj? Gre za sečišče dveh velikih prometnih osi, programskih osi in osi toka prebivalcev. Prva je ob obali, ob obalni promenadi. Drugi zelo pomemben tok prebivalcev pa želimo speljati do auditorija. In tukaj je naravno središče naselja Portorož. Povsem naravno središče, ki kliče po neki urejeni zunanji javni površini in po nekih programih, ki bi se tukaj lahko izvajali. Lahko diskutiramo o velikosti objekta, lahko diskutiramo o obliki projekta, lahko diskutiramo o višini objekta, vendar so neodvisne urbanistične preveritve brez vsakih navodil kogarkoli pokazale, da je tukaj še prostor, kamor se lahko umesti prvič programe, drugič pa objekt določene dimenzije. Mi smo ga v naših navodilih investitorjev še zmanjšali. Pravim pa še vedno, smo pripravljeni na vsako optimizacijo tega projekta, na vsako zmanjšanje in karkoli. Potem gre tudi za vprašanje na vse zadnje odgovornosti. Tako županu kot strokovnim službam, verjemite, bi bilo najlažje tukaj narisati park. Ne bi imeli teh javnih debat, ne bi imeli česarkoli. Kar bi imeli, bi bil še en park v projektih, ki ga ne bi nihče izvedel, ker je neizvedljiv. Naj odgovorim še gospodu Jazbinšku. Zakaj je objekt stoji na
občinski parceli, ne pa na parceli investitorja. Ker je bil to edini način, da ohranimo del zelenega preboja in del preboja javnih zelenih površin do auditorija. Površina parcela tega investitorja je točno v centru tega preboja. Lahko pogledamo na karto. Ja, se strinjam, ker je najboljše, da čim več stvari razčistimo. Mislim, da je kratkoročno, tako za župana kot za strokovne službe, izredno naporno skušati speljati take projekte. Vendar vidimo dolgoročno korist za prebivalce in tudi za kraj. Ker v Portorožu se že letne leta ne dogaja nič. Tako vidimo rešitev prometa, upeljavo novih programov in delovna mesta za prebivalce. In če ste si vsaj nekateri od vas prebrali na spletni strani stališča do pripomb iz javne obravnave, boste videli, da je veliko, veliko prebivalcev zelo naklonjenih temu projektu. Civilne iniciative se pojavljajo v vsakem projektu, vendar dovolite mi, da se vprašam, samo vprašanje zastavljam, ali je resnično vsaka civilna iniciativa zagovarja javni interes, ali pa morda, to se nam je v preteklosti dogajalo, tukaj ne vem, rezultat tega, da nekaj sosedov sproži pač, ki bodo njihovi kratkoročni interesi prizadeti, potem sproži v imenu javnega interesa določene razprave. Menim, da je to tako pomemben projekt, da je prav, da o njem razpravljamo tukaj, zdaj, da si postavljamo vprašanja in da na nje odgovarjamo. In projekt skušamo samo še izboljšati. Ker mislim, da se ga da še zelo, zelo izboljšati in do sedaj smo z investitorji, mislim, da uspeli korektno sodelovati. Projekt, rečeno je bilo tudi strani gospoda Gabrščika, da projekt ni bil pravočasno predstavljen javnosti. Tisti hip, ko je investitor prišel k nam, smo šli z njim na svet krajevne skupnosti in se pogovorili o potrebah krajanov, kot jih oni definirajo. To ni bil samo predsednik, to je bil celoten svet krajevne skupnosti. Tako da, če je kdo ravnal v tem primeru, nadvse korektno je bil to investitor. Mi smo ga skušali pri tem maksimalno podpirati. Naj še povem, da objekt naj bi bil zgrajen na območju parkirišča, sedanjega parkirišča, torej to ne pomeni degradacije tega prostora. Mi prostor Kaštela vidimo kot izjemno degradiran in da se povsem strinjam z gospodom Jazbinškom, da bi bilo potrebno objekt, tako ga on imenuje taverna, mi ga imenujemo Istra, ki bo predstavljal edino prepreko med prostorom auditorija in med dostopom do morja odstraniti, vendar ga je žal Istrabenz turizem prodal 35 etažnim lastnikom. In pri tem je občino popolnoma onemogočil, kot se je zgodilo še z nekaj zemljišči, ki jih je Istrabenz turizem prav tako prodal zasebnim investitorjem in je občina tukaj onemogočena. Skušamo narediti, kar se da v teh razmirah, vendar kot pravim, najlažje se pogovarjati in risati vsem všečne rešitve, vendar želimo delati na urbanizmu, ki bo tudi izvedljiv in seveda tudi v javnem interesu.